Torej, lepo pozdravljeni na omizju o boju, o sedanjem in prihajajočih bojih zoper epidemiji. Pozdravljeni na tem dogodku najprej naši gostje. Hvala seveda vsem, ki ste se odzvali vabilu. Hvala tudi vsem novinarjem in medijem, ki danes prisostvujete. In seveda lepo pozdrav tudi vsem, ki nas boste gledali kasneje na posnetku. Najprej naj na kratko predstavim današnje goste. Seveda najprej bom predstavil dame. Z nami je Biserka Elin, doktor medicine, specialistka psihiatrije in pedopsihiatrije ter tudi psihoterapevt. Lepo pozdravljeni. Z nami je Sabina Senčar, prav tako doktorica medicine, specialistka ginekologije in pa družinske medicine. Z nami je dr. Tomaš Makovec, magister farmacije, tudi asistent na medicinski fakulteti v Ljubljani. In z nami je tudi odvetnik, gospod Domen Gorenšek, drugače je strokovnjak za ustavno in pa gospodarsko pravo, še posebej je specializiran za kazensko gospodarsko pravo in pa odškodnine za medicinske nepravilnosti in pa napake. Sedaj mogoče še toliko, da predstavim organizacijski odbor tega omizja. V bistvu kot civilna družba sva zastopala danes Blaž Filipič, biotehnolog in pa Gaber Marolt, danes kot moderator. Blaž in jaz sva organizirala to omizje, Blaž kot koordinator projekta in pa jaz v tej vlogi, kot jo imam danes. Torej, mogoče kot istočnica, v bistvu sedaj v Sloveniji nekako niti ni občutka, kot da se v smislu epidemije karkoli dogaja. Mislim, da že od marca nimamo ukrepov. Nekatere druge države so te ukrepe v smislu COVID-a ukinjale dokončno šele pred kratkim. Tudi Italija, Avstrija in pa zdaj pa v Sloveniji pa pač v bistvu smo iz te tako zvane škrlatne situacije izšli praktično na nulo. Tu pa tam je kakšen ukrep še v kakšne institucije, ampak redko. Seveda je to ne pomeni, da je vse skupaj potihnilo. Ne? Kljub temu, da imamo tak občutek, nekateri mediji že napovedujejo tudi šesti val, tako zvani, ker jih pač štejemo. In seveda je v teh dveh letih smo pa izkusili marsikaj. Pravzaprav ukrepe, ki jih sedaj že večje generacije ne pomnejo. Če malenko osvežim spomin, imeli smo policijsko uro testiranja, imeli smo omejitev na občine, vse sorte ukrepov smo imeli. Tudi nekaj neslavnih rekordov je Slovenija v epidemiji doživela. V nekem obdobju smo imeli tudi največjo smrtnost na število prebivalcev, imeli smo tudi najmanj oziroma najdalj časa trajajoče šolanje v doma, imeli smo tudi najdalj časa trajajočo policijsko uro, da ne govorimo o nekaj uličnih ukrepih, ko smo imevali tudi proteste. Zdaj, seveda nekako, ker smo imeli pač vmes volitve, smo nekako upali ali pa upamo, da je to bil nekak prijem prejšnje vlade in pa prejšnjih oblasti. Nekako vse upe polagamo, da bo z novo vlado, da bodo te stvari precej drugačne, predvsem pa, da bo seveda možnost dialoga, ker ravno to je tisto, kar v zadnjih dveh letih močno pogrešamo. Dejansko ni bilo prostora za kritična mnenja in ravno zato sem vesel, da so z nami danes vsi strokovnjaki, ki bodo lahko seveda pokomentirali in tudi izrazili, kakšna so njihova mnenja in kaj v bistvu pričakujemo od novih zdravstvenih in pa splošnih oblasti. Seveda so vsi že na takšen in drugačen način ta mnenja seveda izražali ves ta čas, vendar težava je bila v tem, da pravzaprav to ni bilo uslišano. Sedaj pa, če gremo kar k vsebini, najprej prvo vprašanje, kako ocenjujete naš boj zoper epidemijo COVID v zadnjih dveh letih? Pa mogoče spet dam najprej ženskemu delu mizja priložnost, mogoče najprej Sabina. Navezala se bom na vaš krasen uvod. Če kdaj, je ravno mogoče zdaj pravi čas za narediti analizo tega, kar se je dogajalo. Tudi, če na videz gleda, kot da se zdaj ne dogaja nič, da so vsi ukrepi ukinjeni, je mogoče pa ravno zdaj ni čas za počitek, ampak za eno konkretno analizo stanja, kaj smo delali in kako smo delali. Ali smo delali prav ali bi lahko naredili kaj boljše.
Jaz imam občutek po 2 letih, da sem se znašla kot v drami Samuela Becketa Dogodek v mestu Gogi. Ves čas nekaj čakamo, čakamo, da bo ali virus izginil, ali da bojo ukrepi koristili, ali da se bo začela medicina ponovno obračati proti človeku in začela končno spet z ambulantnim zdravljenjem, kakor je naš sistem vedno funkcioniral. Čakamo na, zdaj trenutno, na lakoto, na vojno, na ves čas čakamo na nekaj, kar nikoli ne pride, tako kot kdo nikoli ne pride na koncu v tej drami. In vendarle, med tem, ko čakamo, vse, kar imamo, je ta nekaj golo, goli eksistencializem. Ne? Mi pač živimo v tem času in se nam stvari dogajajo same od sebe. Hvala lepa. Doktor Vinola, lahko še vas za komentar? Jaz bi morda to povedala, da preden sem šla specializirati, sem 7 let delala v somatski medicini, kar pomeni 5 let kot družinska ali pa splošna zdravnica in 2 leti sem delala v pediatriji. To mi je omogočilo, da nekako hranim, da sem ohranila nekaj še tega tudi izkustvenega znanja iz področja somatske medicine in takrat, ko je bila razglašena epidemija oziroma takrat, ko so uvedeni ti ukrepi, so meni zazvonili vsi alarmi. Sicer nisem vedela, kaj se dogajalo, ker se prej nisem toliko ukvarjala s tem, kaj se vse, kakšni so vsi premiki v družbi pred tem, bili, ampak mi je bilo jasno eno. Noben od ukrepov, ki je bil upeljan oziroma uveden v času te COVID epidemije, ni bil v skladu z pravili stroke. Torej, temeljni aksiomi stroke so bili pohojeni. Zakaj je to bilo možno? Zaradi zlorabe zakona. In sicer zaradi tega, ker je COVID-19 bil uvrščen v prvo skupino nalezljivih bolezni, ki vemo, tisti, ki pač vemo in spremljamo to, da ima poseben pravno-formalni status in sicer zaradi izjemno visoke smrtnosti bolezni, ki se v to skupino uvrstijo, omogočajo državam, da oduzamejo tudi temeljne pravice človeka. In na žalost, pri smrtnosti, ki absolutno pri COVID-19 ne bi dovoljevala po strokovnih merilih uvrstitev v to skupino, so to naredili in na podlagi tega so uvedeni ukrepi, ki so naredili bistveno več škode kot koristi oziroma so naredili več škode kot bolezen sama. Namreč v to skupino sodijo bolezni z smrtnostjo 40-100%, za COVID pa vemo uradno, da je razglašeno tudi na nivou svetovne zdravstvene organizacije, da smrtnost 0,14%. Tako da, to je tisto, kar bi retrospektivno povedala o teh ukrepih. Hvala lepa. Dr. Makovec. Svetovna zdravstvena organizacija je leta 2009 spremenila definicijo besede pandemija. Črtala je ven veliko smrt, visoko stopnjo smrt. To je pač COVID-19 bil vrčen to skupino. Ukrepi so bili nesmiselni. Edini rezultat tega je kolateralna škoda, tako kot je to sva povedala, nekaj tisoč smrtnih v zimskih mesecih, dodatnih. Ne. Po nepotrebnem, po čistem potrebnem. Če ukrepu ne bi bilo, bi bila smrtnost normalna kot vsa leta. Torej, ukrepi so bili nesmiselni od prve do zadnje žele. Okay, hvala lepa. Podvorešek. Ja, hvala lepa. Jaz bi za začetek mogoče podal svoje mogoče nestrinjanje s vašim obvodom, da jaz osebno ne pričakujem zdaj pod to novo vlado kakšnih bistvenih sprememb na boljše. Tako da, tukaj bi jaz bi bil pa zelo srečen, če bi se kaj tazga zgodil, tako glede svobode medijev, tako glede vsega na človeka. Policijst nasprotno mislim. Jaz mislim, da pač bodo skušali vse to, kar se je dogajalo, legalizirati. Ne? Torej, zaenkrat smo imeli vendarle vlado, ki je mogoče, tudi na nek način, ne vem kako, ne vem če, to je zgolj predvidevanje. Ampak je pač vladala z nekimi odloki. Te odloki in s priporočili. Ti odloki so bili večinoma seveda ne ostali. Ali so bili prisiljeni pač vabiti, siliti ljudi v cepljenje. To je definitivno. Ne? Gre pa za to, da
se bojim, da bo trenutno, da smo v fazi, ko bo lahko razglašena neka nova pandemija, novega siva virusa in bo vsa podlaga zakonska za spremembo oziroma za udejanjenje teh ukrepov, kateri bodo pač sledili. Ne? Jaz vidim, mogoče tukaj nisem toliko optimističen kot vi, no, glede nove vlade. Ok, hvala lepa. Pustimo se seveda presenetiti. Še replika dr. Inove. Jaz bi kar pritrdila odvetniku gospodu Gorenšku. Namreč nekak te dve leti že intenzivno spremljam prav do to področje zdravstvene zakonodaje, predvsem zakon o nalezljivih boleznih in tudi zdaj te zakonodaje oziroma dogajanje na ravni Svetovne zdravstvene organizacije. In bi pritrdila točno temu, kar je gospod Gorenšek povedal, da dejansko ti odloki, ki so bili popolnoma neustrezni, neustavni in dejansko v nasprotju z medicinsko stroko, se bodo zdaj z novim predlogom zakona o nalezljivih boleznih, ki je kao naredila civilna družba ali pa civilna inicijativa pravnikov, legalizirana. In na to sem opozorila tudi v parlamentu pri svojemu zadnjemu nastopu, da dejansko gre za legalizacijo neustreznih, neustavnih, strokovno oporečnih ukrepov, ki bodo pa zdaj ustavni, postali ustavni. Bodo dobili zakonsko podlago. Zdaj, če ne poveš, to še ne pomeni, da bodo ostali, da bodo še nekaj drugih. Ja, ampak se bo oblast lahko sklicevala na to, da je zdaj pa to ustav oziroma zakonsko urejeno, dejansko pa gre samo za uzakonitev nečesa, kar ni v skladu s stroko in ni v skladu z dobrobitjo slovenskega naroda. Ja, sej, ustavno sodišče večkrat ravno na tej točki pritrjevalo, da ukrepi so kot odloki, ne pa kot zakoni in da so pač na ta način neustavni. Redko pa je presojalo vsebino teh. Mogoče še za kratek komentar, prosim, Blaža Filipiča, še na to vprašanje boja proti epidemiji, uspešnost. Ja, jaz bih predvsem mogoče tole raje nadaljeval. Mislim, da vse to lahko nadgradimo samo na ta način, bodi se od gospoda Gorenška spelinove, da je točno to, da danes tukaj sedimo mi in da danes tukaj ne sedijo tudi tisti, med katerimi bilo kar nekaj povabljenih, ki bi prav, da se take zadeve odzvali. Dokaz temu, kar smo ravno kar povedali, da se žal bojimo, da bo pač točno to se realiziralo, da se do te zadeve, ki so se jih nekateri jih označili kot nestrokovne, kot pravno slabo podložene, da se bodo nadalje ozakonile in nadaljevale. Tako da mislim, da bi bilo prav, da se omeni, da bi na to okroglo mizo povabljeno tudi kar nekaj ljudi, med drugim gospod dr. Robert Golob, kot predsednik vlade, minister za zdravje, aktualni gospod Bešič Loredan, tudi aktualna predsednica državnega zbora, Klokočar Zupančičeva in pa gospod Mario Papangel, ki je, mislim, da predviden za vodenje epidemije, ki se jo pričakuje v jesen. Tako da predvsem je potrebno najprej priti do te točke, da se bo začela razprava med različnimi pogledi v zvezi s tem, kaj in kako je potrebno do take epidemije pristopati, ne da se zgolj civilno družbo, ki ima drugačna mnenja, ignorira in da se upošteva zgolj tisto civilno družbo, kot je že pred malo gospa Irina omenila, ki ima taka stališča, ki oblasti odgovarjajo in se potem na njo sklicujejo, čez da so v dialogu s civilno družbo. Hvala. Seveda, to omizje, kot sem uvodoma povedal, je predvsem klic oziroma poziv k dialogu, trenutni, pač novi, če tako rečemo, zdravstveni in pa seveda tudi kar državni oblasti. Kot je Blaž Filipič povedal, je bilo vabljenih kar nekaj teh, ki sedaj pač so nastopili na oblast, pa ker bi se v nadaljevanju, mogoče v naslednji točki, dotaknili še malo bolj te pravne tematike, je mogoče prav, da povem, da je mogoče, da med temi, med vabljeni bila tudi dr. Pirc Musareva, ki se seveda sicer upravičila, ne omenjava med avtori ravno tega novega predloga ZNB, ki je že v parlamentu. Mogoče, gospod Gorenšek, komentar z vaše strani, kaj so mogoče najbolj pereče stvari, ki so se pojavile v smislu pravnih zadev, ravno, ne vem, sodbe ustavnega sodišča, pa trajanje, ki smo ga doživeli, pa potem v bistvu
odsotnost pravzaprav v medijih teh sodb vrhovnih sodišč pa upravnih sodišč, ki vendarle so bile pomembne, od tega, da karantene niso bile zakonite, od da PCT pregledovanje ni bilo zakonito in še marsikaj. Seveda, hvala za besedo. Zdaj, jaz se kolegici pa tako ne bom pač osebno opredeljeval, zdaj glede na dejstvo, da smatram neko okroglo mizo oziroma za okroglo mizo, kjer se v okviru katere se krešajo različna mnenja, ne? In ne, da tukaj sedimo zgolj vem, podobno misleči. Spominja je nekakšno skupinsko terapijo, tako da sem organizator v bistvu že sporočil, da okoljka ne bo udeležba z nasprotne strani, ne? Da bom primoran z vsem spoštovanjem do govorcev in organizatorjev pa zapustiti do mizi. Ampak, glede na to, da ni nobenega predstavnika pravne stroke, trenutno in na poziv organizatorjev ne vem, da ostanem, čakam se, čutim že zaradi spoštovanja do organizatorjev, dožan ostati na tem dogodku do konca. Kljub temu, da bodo najverjetneje sledile diskvalifikacije strani posvečene stroke, politike in medijev. Ne, tega se je treba zavedati. Zdaj, jaz sem pa poklical odvetnik, jaz operiram v okviru svojega dela z dejstvi in dokazi. Zato me zanima komentirana razprava med drugačnimi mislečimi in sicer na podlagi načela kontradiktornosti. Izmenjujemo mnenja, izmenjujemo dokaze. Ne? Dej, jaz sem upal, da bom imel danes to priložnost. Očitno pa za tisti, ki so recimo razvijali teorije o tem, da pravica do necepljenja ne obstaja, da so tudi tokrat odločili drugače. Jaz sem dvakrat že zavrnil recimo tudi izjavo za Van 202, za RTV Slovenija, udeležbo v neki vdaji, ker pač tudi medijom ja, ne zaupam. Ne zaupam več, ker vidim, kaj se dogaja. Jaz pač ne gradim prepričanje na zaupanje v nekaj, ampak gradim svoje prepričanje na dejstvih, še enkrat, in dokazih za nekaj. In zato se mi zdi izogibanje, soočenje, milo rečeno infantilno, izgovori tipa, da mogoče da se teoretiki zarotam karkoli, ki so ostali zacikleni v COVID pandemiji ali pandemiji, ne mislijo pogovarjati, pa se mi zdi skrajno podcenjujoči, zagotovo pa bodo tudi te. To sem prepričan. Ne do nas prisotnih, to bi moral povedati. Ne podcenjujoči do nas prisotnih. Podcenjujoči predvsem do družbe kot celote. Jaz ne vem, če se zavedate, ampak večina ljudi je že spregledala, da je prišlo v zadnjih dveh letih nekaj močno cepljenje. In to je tisto, kar že zaradi tega bi bilo potrebno dejansko enkrat, da se skupaj usedejo predstavniki, ki so tovrstne ukrepe uveljavljali in pač tisti, ki mislimo, da so ti ukrepi, da so bili vsi ti ukrepi neustavni, protiustavni, da so kršili človekove pravice, da ni bilo posebnih koristi, da se je to izkazalo, recimo na primeru Švedske, pa lahko zdaj recimo za nazaj, če ne bo slovenska enota mednarodne internetne policije spet preverila, pa ne lahko. Mislim, da na Švedskem v letu 2020 ni bilo zabeležene, torej pred cepivi, ni bilo zabeležene nobene smrti otroka od nič do 16 let zaradi kot posledica okužbe z virusom SARS-CoV-2 oziroma razvite bolezni COVID-19. Dajmo pogledati, pri nas so bile šole zaprte kar nekaj mesecev. Ne? Dobro, lahko pogledamo potem na ta način, če bo izgovor, ja, ampak je bilo potrebno zaščititi starše, družine. Ne? Poglejmo spet naprej, leta 2020, to so uradni podatki, nobene teorije zarote, ni bilo nobene presežne smrtnosti na Švedskem. Govorim pa za tam starosti do leta 75. Nad 75 je bilo ugotovljena presežna smrtnost, zato menim, da bi treba ukrepe posebej prilagoditi tem ranljivim skupinam, torej starejšim, kronično bolnim,
imunsko kompromitiranim ljudem, tako da prej. Ne pa da smo kršili vse možne ustavne, z ustavo zagotovljene človekove pravice, od svobode šolanja, dela, ki smo ga nekaj časa pa ste celo pogojevali s cepljenjem. Koliko je bilo ogroženo, da ne smemo pozabiti. Upravljanje gospodarske dejavnosti, podjetništva, zapirali so se mala podjetja, srednja podjetja, tem, ko so multinacionalke, koliko to normalno lahko delovale. To tudi ne smemo pozabiti. Ne? Verjetno. Če skušamo priti naprej po ceni situacije. Delili so se ljudje na cepljene, necepljene, kljub temu, da smo potem, že ko smo zvedeli, da cepljenje enako prenašajo virus, se tem ni bilo potrebno testirati. A je to epidemiološki ukrep? Ali je to ukrep? To me nekdo težko prepriča, pa zato ne rabim biti zdravnik, tukaj imamo zdravnike, da je to nek ukrep, ki je v korist javnega zdravja. Ne? Ampak meni se je to, gre za povsem očitno kršitev načela enakosti, gre za diskriminacijo. Gre za diskriminacijo in uveljavljanje dveh vrst ljudi, prvorazrednih in drugorazrednih. In pogojevanje z nečem, za kar se pač posameznik ni odločil, ker gre za njegovo osebno integriteto. Še nekaj bi treba poudariti na tem mestu. To je bilo pogojevano z cepivi, pa mi lahko kdorkoli reče, s cepivi, ki so še vedno v tretji klinični fazi, za katere se končne študije še pričakujejo, odmikajo se, za katere ne podaljšuje dovoljenja EMA, Evropska agencija za zdravila, pač pa kar izvršilni organ Evropske unije, torej politika Evropska komisija, in gre za cepiva, zdaj ne vem, če veste, ampak poleg teh mojih odgovorov, ki sem jih dobil s strani JZNP, oni so bili kasneje objavljeni tudi na njihovi javni strani, uradni strani, je na tej isti strani pod točko 7 zapisano, da med drugim, da točko 7. Cepiva proti COVID-19, ki jih je odobrila Evropska komisija na podlagi pozitivnega mnenja EMA, se uporabljajo skladno s predpisi, ki urejajo proizvodno, promet in uporabo zdravil ter predpisom o izvajanju dejavnosti na področju farmakovigilance, določenih v uredbi, in potem številke uredbe in direktive, in torej v sklopu cepljenja v Republiki Sloveniji, niso podvržena predpisom o kliničnem preizkušanju zdravil, paste, za uporabo v humani medicini, kot jih določajo uredba SPECTA, ter direktive Evropskega parlamenta in sveta, in zdaj paste na zadnji del tega stavka. In s tem tudi ne Helsinški deklaraciji iz leta 1964. To si lahko vsak sam odpre, javno objavljeno na strani naše javne agencije za zdravila in medicinske pripomočke. Zdaj ne vem, če se zavedate, kaj je verjetno veste, vsaj zdravniki, kaj je Helsinška deklaracija. Bistvo Helsinške deklaracije je, da vsebuje temeljna načela biomedicinskega raziskovanja na ljudeh. Ne? In to s posebnim poudarkom, da pri raziskavi na človeku nikoli ne sme biti korist za znanost ali za družbo, ne sme prevladati ta korist nad skrbjo za dobrobit in blaginjo posameznika. Paste in A poznate kakšno cepivo ali zdravilo, s katerim bi se dobesedno sililo pogojevalo normalno odrestovanje v življenje, v življenju, v katerem bi bilo recimo napisano ali pri vprašanju in odgovori, da ni potvrženo Helsinški deklaraciji iz leta 64. Če vam to govori, mislim, seveda je potvrženo Helsinški deklaraciji 64. Ne? Tudi če mi petkrat napiše kakršnokoli uredbo, Evropska komisija je potvrženo. Ne? Ker so klinični testi še vedno v fazi. Ampak že samo to vsem na očeh, kaj se dogaja, pa nihče o tem ne piše. Nihče o tem ne poroča. In potem sem jaz, ali pa drugi, ki vidimo, kaj se dogaja, neki teoretiki zarod. Jaz nisem teoretik zarod, jaz samo to gledam, sporočam dejstva, tisto, kar vidim, z nobenih obskurnih internetnih strani,
samo dokumentacije proizvajalcev samih, ki so jih hoteli skriti, recimo primer Pfizerja, 75 let, dokumentacije Svetovne zdravstvene organizacije, dokumentacije JLZMP-ja in Evropske unije in podobnih organov. Zdaj, če sem jaz teoretik zarote, jaz se pač vsak se naj odloči. Ne? Zdaj se je izkazalo, da se je pač ta uradna stroka, večinska posvečena stroka, del te stroke, da se je odločila, da bo zaupala recimo v dveh letih, ki so mi, kateri ste minili, ne? Da bo zaupala dr. Tedrosu Gebreyesusu, recimo izvršni direktor Svetovne zdravstvene organizacije, ki je to zdravnik kot jaz. Ne? Potem drug primer je, da bo zaupala Billu Gatesu, ki uravnava. To je, to mislim, da zdaj ni več teorija zarote, to sam tudi pove. Ustanovil to start-up podjetje, zato da je lahko prvo cepivo dal ven. In to je to. Mrna cepivo. Zdaj, če se stroka podredi to vrstnim ljudem, en, ki je obtožen genocida pred mednarodnim kazenskim sodiščem in je prišel potem leto zatem in to obtožen strani kandidata za Nobelovo nagrado za mir, in je prišel zatem, eno leto zatem na oblast kot prijatelj Billa in Melinda Gates ter družine Clinton, ne, na položaj generalnega direktorja WHO, in bo težko govoril, da sem jaz teoretik zarote, če zaupam mogoče profesorjem iz Stanforda, Cambridgea, Oxforda, Harvarda, znanim epidemiologom, so večkrat citirani kot vsi ostali, pa lahko nam Jane Bacheria, lahko nam primer Bocardi, lahko nam primer več teh zdravnikov, ki so izredni zdravniki, Ionidis recimo, vsi te. Ne? Splošni in virusologi in epidemiologi. Ampak očitno se ta posvečen del stroke sprijaznil, da mi, ki pač sledimo tem zdravnikom, smo čudaki, če pa sledimo človeku obtoženemu za genocid, pa nekemu Billu Gatesu, nekemu Microsoft doktorju, so pa kaj, intelektualci. Razumete to? Samo za ovo. Res je. Gospod Gorenšek, dal ste kar nekaj istočnic. Predvsem se mi zdi, da ste zelo dobro nakazal, kje so pravzaprav tudi strokovne težave. Pravno se mi zdi, da ste kar posebej široko opredelil, pa mislim, da se lahko dotaknemo še v kasnejšem nadaljevanju. Mogoče, dr. Senčareva, gospod Gorenšek je omenil kar nekaj strokovnih izzivov, pa gospa Elin je že tudi prej povedala, nekaj teh zadržkov na strokovnem področju. Kako pa vi vidite to situacijo? Brez nas zdravnikov, ta situacija ne bi uspela. Mi smo skoraj vedno sodelujemo v predlaganih načrtih za spremembo česarkoli v politični opciji. Kar je najbolj presenetljivo je, da smo morali pozabiti vse, kar dejansko medicinska znanost in medicinska stroka kot klinika narekuje. Lahko bi rekli, ni čudno, zato ker imamo pač novo bolezen. Ampak to ni povsem tako. Ne? Mi zdravniki smo vedno vsaj poskušali pomagati. Tudi če je šlo za novo bolezen, mi znamo zdraviti simptome. Veliko bolezni je, ki jih mi ne znamo zdraviti, naprimer, ne vem, pogosto je sladkorna bolezen. Pa to ne pomeni, da so te pacijenti obsojeni na smrt. To pomeni, da mi pomagamo pri simptomatiki teh bolezni in jim lahko omogočimo ne samo zdravo, ampak precej kvalitetno življenje, kljub temu, da same bolezni ne znamo pozdraviti. Pri virusnih bolezni gre več ali manj tudi za podobno situacijo. Virusna bolezen pozdravi imunski sistem, mi pa pomagamo pri lajšanju simptomov. Prvič v zgodovini medicinske znanosti ali medicinske stroke kot klinike se je pa zgodilo, da
ambulantno ali zgodnje zdravljenje bolezni ne samo, da ni obstajalo, ampak je bilo celo preprečeno. Mislim, da smo s tem najbolj pomagali v smeri, kamor je potem to krenilo. Že takoj na začetku smo se popolnoma distancirali od tega, da bi na kakršen koli način pomagali ljudem, ki so zbolevali. Vsem smo svetovali isto, ostani doma, ostani daleč, absolutno predloga nikakršne terapije, ne samo nikakršne terapije, celo diagnostika je bila zaupana ljudem samim. Lahko si si kupil teste, lahko si poslušal po dnevniku, kako ne bi ta bolezen izgledala in potem tudi nekako so si ljudje pomagali pri samozdravljenju, ker navodila so bila taka, da ne naredimo nič, po domače povedano, iz kavča v bolnico, takoj direktno na intenzivno nego. Tega ni bilo nikoli v zgodovini in tudi tukaj se ni obneslo za dobro in vedno se vprašamo, kaj pa je bil načrt vsega tega. Mene ne čudi, da na začetku morda nismo poznali s čim in kako pomagati simptomatskih zdravil. Bolj presenetljivo je, da tudi danes, po več kot 2 letih tega, kar se dogaja, so še vedno predlogi, ki jih jaz slišim od strokovne skupine, v bistvu ne samo čudni, ampak že skoraj na meji groteskni. Ko so vprašali kolegico, ki je vodja strokovne skupine, 18. februarja je bilo to, to je 2 leti po začetku epidemije z boleznjo, ki je zahtevala ne samo maksimalno število obolelih, morda tudi veliko mrtvih, predvsem je pa zahtevala zaprtje družbe, je vodja strokovne skupine sporočila takole. Novinarka jo je vprašala, pa zdaj že kaj več vemo o zgodnjem zdravljenju. In najbolj grotesko je bilo to, da je odgovorila ja. Svetujemo, da ostanete doma, svetujemo, da pijete veliko tekočin in še nekaj so ugotovili, da je dobro dodati malo soli. Ker večina simptomov izvira prav iz tega pomankanja soli. Če to ni groteskno, potem jaz tega ne vem. Namreč po 2 letih so se ljudje že začeli zelo dobro, so se znajdeli. Malo so, kako bi rekla, Google zdravniki, ker so bili že dobri diagnostiki, so razumeli tudi, da bojo dobri zdravniki. Nabavljali so zdravila, pa ne, zdaj, ne govorim samo o zdravilih, ki so jih namenoma prepovedali, o teh bi tudi rada nekaj povedala, hidroksiklorokin, ivermektin in podobno, ampak ljudje so si znali že odprej lajšati simptome. Z nekimi inhalacijami, z zalogami antibiotikov doma, z jemanjem aspirina, ker so vedeli, da nekako preprečuje tromboze, kar je bil glaven znak in neke protivnetna zdravila, ker vemo, da ni bolezen odvisna samo po dolgem času, da ni odvisna samo od tega, kako je virus močen, ampak tudi kako telo odgovarja na njega. Zato tudi vemo, kdo bolj oboleva, do dan danes še vedno je polovica, ki so stari nad 80 let. Zato, ker pač zamera tudi njihove organske funkcije, medtem tudi imunski sistem. In po vsem tem času intenzivnega preprečevanja tako diagnostike kot zdravljenja, ker moram povedati, da sama diagnostika ni diagnostika in samo zdravljenje ni zdravljenje, po teh 2 letih se ni zgodilo nič. Ne, še celo nasprotno. Ko sem jaz direktno naslavljala mojo zbornico kot nek organ, ki naj bi vodil tudi epidemijo z te strokovne plati. Sem jih veselila sem se navodil za ambulantno zdravljenje. Veselila sem se, hotela smo, tudi mi ambulantni zdravniki želimo razbremeniti bolnice. Ne? In navodila, ki smo jih dobili, so bila na način 5 zdravil. Vseh teh 5 zdravil se daje spet v bolnici. In še vedno so navodila tako zelo sporna, da jaz v resnici sem najprej mislila, da je to iz neznanja, ampak zdaj že celo sumim, da je namenoma. Ko enkrat slišaš toliko veliko informacij, ki se ne ujemajo z ničemer do zdaj znanjem, z nobeno medicinsko znanostjo, ki smo jo poznali prej, ne, ni se rodila medicina letos, se enostavno postaneš mogoče celo
neaktiven, ker drugače ne moreš, ker v karkoli drezneš, se zaletiš v zid. Enostavno vse, kar smo slišali, je bilo, ostanite doma, pijte čaj in mogoče po dveh letih še malo ščepca soli. Ker je za Slovence, apsolutno verjamem, da so mali Švercari v zgodovini reševali življenje Slovencev, saj Martin Karpan, ne, ki je Švercov sol, sicer je on imel zavito sol, sol zavite neke kresilne gube kot neko orožje, ampak jaz vseeno mislim, da je rešil Slovence pred eno hudo boleznjo pomankanja joda in s tem povezanimi zaostankov v mentalnem razvoju. Tako da mali Švercari so vedno reševali življenje. Hvala. Ja, dejansko problematika teh zgodnih zdravljev je kar ena izmed bolj perečih stvari. Eno izmed gibanj je v februarju vložilo v parlament peticijo, v katerem je postavilo zahtevo za upeljavo zgodnih zdravljev in tudi predložilo, mislim, da 9 ali še celo več delujočih protokolov z, kot če rečem, referencami o uspešnih zdravljenjih. Vendar pa po mojih informacijah se s tem prav tako ni zgodilo nič. Mogoče replika, gospod Gorenšek? Ne, jaz bi samo dodal, zdaj, glede zgodnega zdravljenja iz pravnega vidika, ne, jasno, da če bi bilo omogočeno zgodno zdravljenje z primernimi zdravili, potem pravno gledano ne bi bilo sploh mogoče izdati pogojnih dovoljen tem cepivom, ki so nakladno prišla. Ne. Zdaj, z odloki se je najprej prepovedalo določeno oziroma prepovedalo omejilo obeku. Izdajanje zdravil, kot so navadne antibiotika z itrobicin, ki ga mi poznamo kot sumomet. To je bilo, mislim, da je 3. aprila 2020. In ostale zadeve še. In zaradi tega dejansko, da je pogojno dovoljenje, dobijo neka nova cepiva, ki so nepreizkušena ali pa nova zdravila, je treba vse obstoječe na trgu v bistvu diskvalificirati. Ne? Ker drugače, če bi poznali učinkovito zdravilo, zdravi neko, nek virus, neko bolezen, potem se take igre pač ne bi smeli iti. Ne? Tukaj je povsem jasno. Ampak zdaj pa še več. Kje je zdaj smiselnost podaljševanja teh pogojnih dovoljenj v tem cepivu? Mi moramo vedeti, da smo bili mi med tem letom soočeni z tem, da so najprej bila izdana ta pogojna dovoljenja s predstavniki Evropske komisije in potem ta Evropska komisija jih podaljšuje. Je spet zoper nek sev, ki več ne obstaja, ki ga ni. Torej zoper sev, ki je bil prvotno, vuhanski sev. A veste, cepivo, ki ne bi bilo razvito za nek sev, da o tem odloča politika, izvršilna oblast, še enkrat povdarjam, morate vedeti, tukaj ne gre za Evropsko agencijo za zdravila, gre za Evropsko komisijo, ki podaljšuje ta pogojno dovoljenje. Zakaj? Čemu? Če ta sistem več ne obstaja? Kje je pravna podlaga za kaj takega? V čem? Po drugi strani, še vedno nimamo, recimo, to, kar bi mogli dobiti, bi mogli že zdavni razkrit pogovorov predsednice Evropske komisije z gospodom direktorem Pfizerja. Pristojen organ Evropske unije je to, mislim, da že leto dni nazaj odločil, da je treba te pogovore in SMS-e razkriti. Nimamo. Hočem povedati samo to, vse je zavito v neko tančico, pa ne tančico, kar v eno črnilo skrbnosti, no, tukaj. In ravno zato je lahko tako pravno vse zgrešeno, nedodelano, po domače in na tem dela cel svet, se Slovenija ni izjema. Kratke dodatke, dr. Lino. Ja, jaz bi na kratko dodala, da dejansko so umaknili ali pa prepovedali uporabo tistih zdravil, ki so že desetletja se pokazala kot varna, prav zaradi tega, kar je gospod Gorenšek rekel, ne, ker če bi obstajala možnost, da se ta bolezen zdravi ali pa lajša z obstoječimi zdravili, pa ne bi bili izpolnjeni pogoji za odobritev cepiva, ki seveda ni preizkušen.
Na tem področju sicer zdravniška zbornica zavaja z informacijo, da ni prepovedano off-label predpisovanje teh zdravil. Off-label predpisovanje pomeni, da lahko zdravnik po svoji presoji s prevzemanjem odgovornosti za to predpisovanje lahko predpiše neko zdravilo, ki ni registrirano za neko bolezen. Ampak to ne drži. Recimo, moja izkušnja konkretno po tistem, ko sem dobila informacijo od zdravniške zbornice, da se off-label lahko predpiše, je, da sem šla v lekarno, napisala beli recept na svoje ime in hotela dvigniti hidroksiklorokin. Na kar se farmacevtka zgovarjala, da tega zdravila ni, je hodila od zadaj klicarit, prihajala nazaj, da nikjer v centralnem skladišču ljubljanskih lekarn tega zdravila ni. V glavnem je trajalo 15 minut, da smo ugotovili, da pravzaprav to ni možno. Da je to zdravilo že 70 let na trgu, da ga morajo redno tedensko izdajati pacijentom, ki jim predpisujejo revmatologi za zdravljenje revmatoloških stanj, za katere je izjemno učinkovito zdravilo, tako da ga morajo imeti v vsaki lekarni, ker ga revmatološki bolniki jemljajo redno leta in desetletja. No, takrat je pol seveda vsa jezna na vso to moje opozorilo, rekla, ja, imamo to zdravilo, ampak ne za vas. Lahko to predpiše samo revmatolog. Torej, tu so tiste zavajanja, tu so tiste omejitve, s katerim so onemogočali zdravnikom, da zdravimo pacijente z obstoječimi 70 let. Vemo, da so ta zdravila varna. Drugo, 35 let je v uporabi ivermektin. Predvsem v veterinarski medicini, ampak tudi v humani. To je edino zdravilo, ki zdravi določene parazitarne bolezni, ki jih absolutno se uporabljajo kot najbolj učinkovita, seveda, za zdravljenje teh tropskih bolezni, mnogih tropskih bolezni. Kaj se je zgodilo? Imam prijatelje tudi na farmaciji, tudi na fakulteti za, ne farmaciji, na fakulteti za veterino oziroma na veterinarske kliniki. Dobila sem informacijo, da so celo potegnili vsa zdravila ivermektina, jer vemo, da če odpeljemo žival v veterinarju, tam dobimo zdravilo, torej ni posebne lekarne za veterinarske preparate. Čist ves ivermektin so umaknili iz veterinarskih ambulant in iz veterinarske klinike. Kaj je to, če ne preprečitev uporabe off-label teh zdravil, za katere tudi vemo, da so 35 let v uporabi in da so ob primernem odmerjanju in zdravniškem svetovanju njihova uporaba varna. Hvala, mogoče komentar, ja. Dr. Senčar, to bi pa dali besedo dr. Makotu, ki je strokovnjak iz področja farmacije, ravno pa mislim, da v njegovi komentarji lahko zelo dobro dobro. Ampak samo o hidroksiklorokinu bi rada povedala, zakaj sploh to zdravilo, ker se je izkazalo za izredno učinkovito pri okužbi SARS-CoV-1 predhodno COVID-om. Ampak najbolj zanimivo pri hidroksiklorokinu je pa bilo, da je bil za odlokom vlade prepovedan z dnem 3.4., to se pravi čist na začetku epidemije, prvi mesec naše slovenske epidemije, je bil prepovedan z odlokom in sicer ne zato, ker bi bil škodljiv ali ker bi bil neučinkovit ali zato, ker so imeli kakšne študije, kako bi to škodili, ampak zato, da ga ne bo zmanjkalo za bolnike z revmatoidnim artritisom. Zdaj pa, če damo na tehnito, revmatoidni artritis je kronična bolezen, kjer se dolgotrajno zdravijo simptomi revmatoidnega artritisa. Velika večina, to je poceni zdravilo, veliko ljudi ga ima doma. V 3.4.2020 je šlo pa za bolezen, ki bo imela neverjetne razsežnosti tako po številu obolelih, kot tudi smrtnih primerov zaradi te bolezni. In ta predveza se je meni zdela v bistvu sporna po načinu. Neki so vedeli že prej. Hvala. Dr. Makovec, vi ste strokovnjak področja zdravil. Tudi to zgodne zdravljenje nazive med tema hidroksiklorokinom bi bilo pravzaprav nepotrebno. Če bi se spomnili 102 leti staro modrost, do katere se je dokopal Milton Rosenau,
ki je leta 1919 preučeval mehanizem prenosa španske gripe. Takrat je razsajala španska gripa, tretirala večji vem kot velika vojna, veliko začetnico, prva svetovna vojna. On je takrat zbral 100 vojakov, ki jih je na različne načine okužil z španske gripe in potem gledal, kako so po teh bolezni potekal po teh vojakih. Vojaki so v primerjavi z ostalo narodom, so kar dobro jedli, takoj so navodili, da je narod, narod skiran, so slabo živeli, tega so po soncu, in od teh 100 vojakov niti eden ni bolel za špansko gripo. Prosto, niti eden ni bolel za špansko gripo. Zato, ker so se gibali v soncu, točno to, kar nismo mi poželi, da to pandemijo. Mi smo pa se zapirali, smo strne temačne prostore doma, prej sonca, te namige, te vemo na počinno vlogo. In če bi... In bilo nas je strah. In sredo, to je pa strah, je pa igra svojo vlogo tudi. Tako, mogoče še eno vprašanje za vas, dr. Makovec. Omenja se tudi uporabo nekaterih drugih zdravil, ki pa so bila predpisovana, ki pa na drugi strani predstavljajo, tako kot je rekla dr. Rinova, v primerjavi z ivermektinom in pa hidroksiklorokinom, ki so pa že desetletja znana kot varna, nekatera zdravila pa so bila predpisovana, ki pa predstavljajo relativno visoko tveganje. Remdesivir, to je zelo tvegano zdravilo, ki je prineslo dodatno meni rezultatov. Moramo vedeti na splošno, da zdravila niso tako učinkovita, kot mi mislimo, da so. Če se njihova učinkovitost povlada s tako imenovanjem NNT, number needed to treat, koliko ljudem moramo dati neko zdravilo, da se bo pri enemu poznalo učinek tega zdravila, izželen učinek tega zdravila in te številke se gibljajo tam med 50 pa 200. To ni samo z COVID-om, to je v vseh področjih. Najnovejše raziskave, recimo v zvezi s kolesterolom, kažejo, da statini, ki so blockbusteri, vajno uspešni, ki je že desetletja, so nesmiselni. Več škode se potvori. To ni nič novega. Da ne govorimo o psihiatrični zdravili. Psihiatrične zdravila so tudi. Samo tornado nalijo po možganih. Rasulo, od katerega se potem pobirajo, da je tudi lepa. Na ene čist vsak dan je težava. To ni nič novega. Če bi ljudje se tega zavedali, da obstaja tako imenovana iatrogena medicina, pri ta medicina, ki prinese več škode kot koristi, potem bi malo bolj razmislili o tej trenutni situaciji. Bi šli z razmislekom na cepljenje. Hvala lepa. No in sam še, kaj je to? Iatrogena medicina sem nam ugotovil, da naš najvišji predstavnik inštituta je prvič v življenju slišal dan. Ni zdravnik sicer, ampak jaz to smatram poznavanje tega področja za medicinsko pismenost, rečem. Hvala lepa. Mogoče bi uporabil še istočnico dr. Senečara, prej ste omenila velika bolezen, COVID. Dejansko smo v zadnjih dve leti je bil to pač glavna novica, vsi smo pravzaprav bili podvrženi temu. Pa vendarle, danes že vemo, da je v smislu pripravljenosti Slovenije kot zdravstvenih oblasti, ker tudi prej gospod Gorenšek že omenjal, aha, seveda, pa tudi seveda vsi poznamo, COVID ni bil samo pri nas, še zdaleč ne, pač je bil svetovni fenomen, ne glede na to, iz katere strani ga gledamo. Ampak dejstvo je, da je Slovenija pravzaprav že prej bila soočena z epidemijo. Mi skoraj vsako leto ali vsake dve leti smo imeli veliko epidemijo gripe, ki pa smo jo nekako obvladovali brez nekšnih drastičnih ukrepov. In en izmed načrtov za pripravljenost z spopadanjem z gripo je iz leta 2006 je omenjam tudi število postelj, ki so namenjene tem bolnikom. Po tem načrtu je bilo teh postelj 2750.
No, vlada Janeza Janše je potem ta načrt ukinila in uvedla nov za pripravljenost za boj s COVID, v katerem predvidela 120 postelj za, kot ste rekla, največjo bolezen po, kot je rekel dr. Makovec, po španski gripi. Kako mogoče vi komentirali to? Ja, to sem tudi jaz prebrala, ampak ne glede na to, tudi če bi imeli premalo postelj, tako rekoč, ne, pa rečemo, da je odpadlo ambulantno zdravljenje, se pravi, smo dobili samo težko bolne paciente. Kljub samo, ne vem, če veste, ampak se največji pik umrljivosti ali polnitve teh intenzivnih postelj ni bil ob začetku, prvem lockdownu, ampak ta presežna smrtnost je bila prvič zaznana oktobra leta 2020. Ne? To pa je že čas za pripravo, pa ne vem, prebrala sem isto informacijo, kot vi, ampak kljub samo se pa zavedam, da noben drug oddelek ni delal. Se pravi, kaj pa se je pol dogaja? Ne? Glavni problem je ravno v tej netransparentnosti. Jaz, kolikor vem, ne vemo nič veliko tega. In v tem je glavna stvar, ki bi jo jaz pričakovala od novega režima ali od novega sistema ali od novega ministra. Tako, vsi si seveda želimo, da bi pač se ta dialog vzpostavljen, da bi pač transparentnost informacij bila čim večja. Ker vemo, da drugega niso zdravili, teh postelj pa tudi ni bilo dovolj, ker ravno to je bil namen ustavljanja celega sveta, da zagotovimo zadostno število postelj in ventilatorjev. Nihče se pa ni nikoli vprašal, kaj je z zgodnim zdravljenjem, kaj je z ne samo farmakološkim, vsem ostalim, ne, vse cel narod kot tak zbolil. Tudi, če drugega ne, od nocebo efekta imamo v medicini placebo, ki zdravi, ker verjameš v nekaj, da boš ozdravljen, tudi ozdraviš, imamo pa tudi nocebo. Če verjameš, da boš od nečesa zbolel in umrl, ima enako močen učinek, ampak veliko bolj rušilen. Ja, hvala lepa. Mogoče, dr. Rinova, bom takoj vam dal besedo. Istočnico ste dala tudi, ja, seveda, pa že prej smo slišali, seveda pandemija ni bila samo pri nas. Mi smo se borili pač na tak način, kot smo se borili. Komentarji pravzaprav niso prav, ko bi rekel, pokroviteljski do te naše borbe. Kvečemo kritični ali pa zelo kritični, pa verjetno na mestu. Dejstvo je, da se cel svet bori proti epidemiji in v zadnjih mesecih je tudi pri nas zaokrožila novica, predvsem po družabnih omrežjih, da se pripravlja novi oziroma sporazum na WHO-ju, ki ga je celo Slovenija že podpisala. Mogoče, dr. Rinova, bi kar vas prosil za en komentar v zvezi s tem. Ja, preden bom odgovorila na to vaše vprašanje, bi morda ne morem iz svoje kože kot psihiatra in psihoterapeuta, da se ne navežem na to, kar je kolegica in kolega sta izpostavila, da dejansko to sistematično ohranjanje, zavestno, načrtno, sistematično ohranjanje stanja alarma, stanja strahu, pri ljudeh je izjemno porušilo sposobnost imunskega sistema, da se obrani. In vemo, da pri virusnih boleznih je prav ta 20% rešitelj nas. In to nenehno sistematično ohranjanje stanja alarma je prispevalo bolj kot karkoli drugega večje umrljivosti. Seveda, ne samo zbolevanju in umrljivosti od COVID-a, ampak tudi ogromno samomorov, duševnih bolezni in drugih somatskih bolezni, kot so rakaste bolezni in ostali, ki so vse posledica ne le nedelovanja sistema, ampak tudi tega ohranjanja dve leti intenzivnega stanja strahu. Ni večje agresije na organizem kot to. Kot biološke celote. Kar se pa tiče tega, kar ste me vprašali, morda bi povedala, da to, kar je še odhajajoč minister podpisal pogodbo z WHO-jem oziroma Svetovno zdravstveno organizacijo, je dejansko podpisal pogodbo za nadaljevanje, za dve leti veljavno, za nadaljevanje sodelovanja, tako kot je potekalo zadnjih dveh let. Moram reči, da to sicer za nas ni dobro, ker pomeni, da bomo podvrženi še naprej pritiskom Svetovne organizacije, da izvajamo ukrepe
za katere zdaj že ugotavljamo, da, ne, da so ne, ne samo da so nesmiselne, ampak so škodljivi. Vendar bistveno večji problem kot to je ena druga stvar in je to tisto, kar WHO pripravlja zelo intenzivno in to je mednarodni sporazum o pandemijah. Tako da to, kar je minister Poklukar podpisal, ni dobro za nas, vendar ni tako usodno kot tisto, kar se zdaj pripravlja. In moram reči, da se mi zdi popolnoma nerazumljivo in nesprejemljivo, da se o tem molči, da o tem javnost ni obveščena in da ni sprožena zelo široka, obsežna javna razprava na to temo. Namreč ta mednarodni sporazum o pandemiji, če bo podpisan, in žal bojim se, da bo, tudi strani naše oblasti, tudi nove oblasti, bo nam prinesel pravzaprav eno popolno podrejeno svetovni zdravstveni organizaciji, bi lahko rekla, medicinske diktaturi, medicinskem terorizmu, pri kateri ne bomo imeli niti temeljnih pravnih varoval. Da kaj več o tem lahko povem? Ja, mogoče bi se navezal še na istočnico gospoda Gorenška, prej ki je omenil tudi direktora WHO-ja. Dejansko, kot nam je znano, WHO že zdaj kar nekaj let, mogoče celo desetletji, dela v smeri pravzaprav, mogoče niti ni, ali pa v tem smislu pravzaprav prijazna pacijenta, pa ni usmerjena k temu, da bi bili pravzaprav dobro za pacijente. Spreminjanje definicij in pandemije, in tega tudi smo doživeli v zadnjih letih, pa mogoče komentar to, seveda pa nas zanima, precej močno, kaj pomeni ta novi sporazum pravzaprav za nas, predvsem za državljane, za to, kar pač, pa za naše zdravje, če tako rečem. Ne? Kaj vsi smo seveda oblasti imela vedno polna usta in WHO tudi skrbi za naše zdravje. Ne? Tako da prosim, seveda. Jaz bi morda samo dopolnila te spremembe definicij čist na kratko, pol bi se pa osredotočila na tisto, kar je res za mene ekstremno alarmantno in bi moralo biti tudi za družbo kot celoto. Tako da se mi zdi, da bi morali vsi skupaj pozvati novo oblast, novo vlado, da odpre odkrito javno debato na to temo. Namreč je to ta odločitev, ali bomo ta podpis, sporazum podpisali ali ne, bomo podpisali dolgoročno, ne le za nas, ampak tudi za naše otroke in naše vnuke, to, ali bodo živeli kot svobodna bitja ali pa kot biomasa, brez imena biomasa. Zdaj, kar se tiče spremembe definicije, je bilo že povedano, nekak do leta 2009 so veljala ena pravila v WHO, ki so se manj ali več tudi upoštevala, zato tako morda obsežnih zlorab pred letom 2009 ni bilo. In sicer 2009, en mesec pred proglasitvijo epidemije gripe H1N1 oziroma med ljudmi bolj znane kot prašičje gripe, je WHO spremenil definicijo, kdaj se lahko razglasi pandemija. In sicer se to takrat nekak do ta čas je veljalo, da se lahko razglasi za širjenje nalezljive bolezni na več kontinentov, ki je povzročilo zelo veliko število hudo obolelih in izjemno visoko smrtnost. Kar se mi zdi ena tudi pravno varovalo za to, da se zaščiti pred zlorabo. Takrat so pa črtali veliko število hudo obolelih in izjemno visoko smrtnost. Tako, da se od tega časa epidemija oziroma pandemija lahko razglasi za strani WHO tudi pri pojavu običajnih sezonskih viroz, za katere vemo, da so vsako leto pojavili. Tukaj si je WHO vzel zelo, zelo razširil svoja pooblastila in dejansko je to bil prvi korak k deregulaciji teh pravil, kar pomeni za nas manj varnosti oziroma več možnosti zlorab. Druga takšna sprememba definicija je bila leta 2020, ko se je spremenila definicija čredne imunosti. Do ta čas je veljalo, da se čredna imunost, ki predstavlja tudi neko pasivno zaščito za tiste, ki se ne smejo cepiti, pridobiva s prebolevanjem in cepljenjem. To je v skladu z medicinsko znanostjo. Sedaj, po novi definiciji, je to možno samo s cepljenjem, kar je pa popolnoma nasprotju s stroko.
bom pol tudi argumentirala, kaj je v ozadju. Namreč naravna imunost je zmeraj boljša od tiste, ki je pridobljena s cepljenjem. Septembra 2021 so pa spremenili še definicijo cepiva, prej je veljalo, seveda je bilo opisan tudi način funkcioniranja cepiv, da cepiva stimulirajo imunski sistem, se ustvarja imunska zaščita, in ki bi naj ščitila pred nalezljivo boleznjo. Sedaj po novi definiciji se na nek način opušča ta koncept, kako pravzaprav delujejo cepiva, ki smo jih do zdaj poznali, in se fokusira samo na stimulacijo imunskega sistema. Nekak je izpadla iz definicije, da je namenjena zaščiti in da ta cepiva kao zagotavljajo zaščito pred to kužno boleznjo. In vidimo seveda po tem času aplikacije teh cepiv, da dejansko cepljeni ravno tako se okužijo in ravno tako zbolevajo kot necepljeni. Tako da je ta sprememba definicije dejansko omogočila uvedbo teh cepiv. Seveda to prinaša veliko število možnih zlorab, da se dejansko prihodnje katerokoli cepivo, zdravilo ali pa katerikoli drugi medicinski pripomoček registrira z bistveno nižjim varnostnim standardom, kar pomeni brez preverb varnosti, interakcij, genotoksičnosti in kancerogenosti. Namreč se na podlagi tega lahko marsikaj razglasi za cepivo, tudi nekaj, kar z temeljnim funkcioniranjem cepiva kot koncepta nima nobene veze. To seveda prinaša možnost proizvajalcem cepiv, da jih registrirajo v bistveno krajšem času, z bistveno manj finančnega vložka, za nas pa prinaša ogromno nevarnosti. To je, kar se tiče sprememb definicije. Zdaj morda še kaj o VHO? Seveda, mislim, da je primerno na mestu, da pokomentirate tudi ta prihajajoči oziroma napovedan sprejem pač sporazuma z VHO, pa mislim, da potem lahko bolj prosimo tudi gospoda Gorenška še za njegov komentar v zvezi s tem. Ok, bom skušala čim bolj strnjeno povedati. VHO je bil ustanovljen leta 1948 v okviru Združenih narodov kot neodvisen posvetovalni organ na področju javnega zdravja, brez kakršnih kolih finančnih interesov. Njihova priporočila so bila neobvezujoča. Torej, oni so zbirali podatke o gibanju javnega zdravja v svetu in so imeli eno posvetovalno telo, ki je pomagalo lahko državam v reševanju, če so se sami najdli v kakšni zagati. Do konca 20. stoletja je bilo VHO bil financiran izključno iz članarin držav članic. Konec 20. stoletja so se stvari začele spreminjati in se v sofinanciranje počasi so se vključevali javno-zasebni subjekti. Med njimi eni od največjih financijerjev iz tega področja so Svetovna banka, Fundacija Melinde in Billa Gates, tudi njihov Gavi, ne, Evropska komisija, torej subjekti, ki pravzaprav naj z regulacijo ali pa pomoči na področju urejanja zdravja ne bi imeli kaj početi. Seveda so to tudi farmacevtske industrije in farmacevtske korporacije. Zdaj, če pogledamo trenutno stanje, dokam so prišli od konca 20. stoletja, ko se VHO financirajo izključno iz članarin držav, sedanja struktura izgleda tako. 20% dohodkov VHO-ja iz članarin držav članic, 80% pa iz denarja donatorjev, ki jasno niso brez interesa, finančnega interesa v ozadju. Torej, to predstavlja en izjemno hud konflikt interesov, v katerem VHO dejansko prav zaradi tega konflikta interesov v ozadju, katere je financiranje, popolnoma zgublja dejansko kredibilnost. Ne? VHO dejansko posledično sledi interesom megakapitala oziroma korporacij, ki so v zadju njih. Če samo navedem recimo Fundacija Melinde in Billa Gatesa in njihovega Gavija, prispeva letno milijardo dolarjev za sofinanciranje VHO-ja. Zdaj, kaj se zdaj dogaja s tem mednarodnim sporazumom o pandemiji? Ta predlog je bil objavljen 1. decembra 2021 in naj bi stopil v veljavo leta 2024.
S podpisom te pogodbe VHO pridobi novo vlogo, povsem novo vlogo, še posebej, če pogledamo, kdo ga financira. S to pogodbo dejansko preneha biti posvetovalno telo in njegova navodila postanejo zakonsko obvezujoča. Kar pomeni, da odločitve VHO postanejo, se postavijo nad nacionalne zakone in nad nacionalno ustavo. Države s tem izgubijo svojo suverenost in pravico do samoodločanja glede ukrepov. In sicer VHO si je zastavil zelo širok krog področji, ki se lahko vključi kot edini odločevalec, kako se bodo urejala naša življenja. In sicer pri pojavi epidemij in pandemij, pri naravnih nesrečah, klimatskih spremembah in vojnah. A je možno še bolj razširiti diapazon, kje lahko vstopajo? Težko. Ne? To omogoče zelo številne in zelo hude zlorabe. S tem VHO si prilasti enormno moč, kar je grožnja neodvisnosti in suverenosti, ter možno odvzema tudi vseh naših temeljnih človekovih pravic, in to brez javne razprave v posameznih državah. Alarmantno je, da ljudje o tem sploh niso seznanjeni. Seveda, en od teh je tudi vključitev, kar mislim, da je tudi en od zelo pomembnih ciljev v ozadju te mednarodnega sporazuma o pandemijah, da VHO kadarkoli in za karkoli lahko razglasi možnost oziroma predstavlja možnost, da VHO razglasi uvedbo obveznega cepljenja. Uvedbo nesorazmernih ukrepov, ki naredijo več škode kot bolezen sama, in dejansko s podpisom te pogodbe države popolnoma izgubijo sposobnost upravljati z varnostjo svojega prebivalstva. Ta konflikt interesov je jasen, ker VHO dejansko sledi interesom korporacij, ki ga financirajo, in dejansko je edina možnost, da se zaščitimo, da zaščitimo svojo varnost, integriteto in suverenost kot posamezniki, kot družba in kot država, je, da izstopimo iz VHO. O tem razmišlja veliko držav sveta, o tem se javno govori, na žalost, ne v javnih medijih in ne v političnih strukturah. Podpis te pogodbe bi pomenilo uvedbo medicinske diktature in hudo zlorabo, kateri se kot družba moramo upreti. Kot zadnja misel, podpis te pogodbe z VHO bi bila veleizdaja slovenskega naroda, zato toplo vabim vse aktivne državljane te države, strokovnjake na vseh pravnih, medicinskih in drugih področjih, da strnemo skupaj vrste in se začnemo o te, a bomo prodali svojo suverenost VHO ali bomo obvarovali aktivno udeležimo. Hvala lepa, dr. Linova. Dr. Magovec, ste komentiral, pa bi dali... Pred petimi leti sem odlade na avto imel list papirja, na katerem sem napisano TTIP, pa mrtaško glavo. TTIP je bil Transatlantic Trade Investigation Protocol, nekaj tako, po katerem bi določene korporacije lahko tožile državo, če ne bi sprejeli njihovih izdelkov, nekaj tako. To je bilo zelo navadno. In ta sporazum s Hujem, se mi zdi, da je točno to. Da ena organizacija kot je Hum, ki je v bistvu privatno financirana, dobi pristojnost nad državami. To je to. Resničitev teh mom. Hvala lepa. Gospod Gorešnjak, dr. Linova je dala odlično istočnico. Vi ste strokovnjak na ustavnem področju, tudi na področju gospodarskih kazenskih zadev. Pa kar nekaj takih stvari smo slišali, zakonsko obvezujoče stvari, obvezno cepljenje, kjer ga smo se vsi borili proti na nek način. Vemo pa tudi, da ste že sodelovali oziroma inicirali peticijo proti temu sporazumu. To po mojih podatkih je več kot, mislim, da je skoraj 25 tisoč ljudi v Sloveniji podpisali, kako pravda ne? 21 tisoč 500. No, tudi to je zelo
Glede na to, da ni nikjer dejansko objavljeno, se že kar veliko. V bistvu vsak nov, ki ga srečam, cepljen ali ne cepljen, ko prebere dejansko ta predlog WHO-ja, potem reče jasno, da bo podpisal. Tudi jaz, ko sem to prebral, jaz mislim, da se to je distopično. Zdaj, jaz za razliko od gospe Inimove, in na to tudi v peticiji, ki se jo lahko pač, koliko želite, ogledate na, in jo podpišete na, mislim, da je change.org, se mogoče boste dodali. Ampak jaz se ne strinjam v delu, da bo kakršen koli podpis uradnika za priključitev ali pa za udejanje tovrstnih sprememb statuta ali tako imenovanega IHR, mednarodnih zdravstvenih pravil, da lahko to v bistvu obide našo ustavo. Ne moreš prenesti, to gre dejansko za neko novo organizacijo, ki tako kot je gospa Ilinova povedala, postaja pač de facto druga organizacija, v katero se mi nismo učlenili kot suverena država. Mi smo bili učlanjeni v to organizacijo, v kateri se je sodelovalo, ki je predstavljala neko posvetovalno strokovno telo, ne, za javno zdravje. Zdaj, ta organizacija pridobiva določena pooblastila, ki so v nasprotju sami temelji naše ustave. To se pravi, mi izgubimo suvereno odločanje na podlagi vsem nespecificiranih pojmov, kot je že rekla, recimo, spet doktor Ilinova. Je povedala lepo, epidemijo se lahko, pandemijo se lahko razglasi. Zdaj, a veste, tako da jaz in mi izredno opozarjamo tudi na tem pozivu vladi, da na kaj tatka mi ne bomo pristali. Recimo, imamo že države, ki so to izredno odklonile, kot Brazilija, naprimer. Brazilski predstavnik je izredno dejal, da bo njihova država raje izstopi, kot da bi to začelo veljati za njihove državljane. Mislim, da tudi afriške države so že na prvi stopni tovrstnega poskusa in debate se izrekli proti temu. Gre pa v bistvu za, če lahko kar v bistvu preberem, no, da bo bolj specifičen. Zdaj, ta predlog sprememb je obsežen, ne? In bi nas dejansko lahko usmeril v svet, kakršnega nismo poznali. Zdaj, v svet, v katerem bodo zdravstveni uradniki iz WHO narekovali v bistvu odzive in ukrepe vsake prihodne pandemije, v kateri koli državi članici SZO. SZO namerava po predlogu Bidenove administracije, pač, da je moje osebno mnenje, Bidenova administracija je karikatura, negativna, žalostna karikatura vsega, kar se dogaja trenutno v ZDA in zahodni civilizaciji. Ne? To, da oni tako ne ve, ampak ne moja administracija. Ne? Velja, na podlagi njegovega predloga nameravajo spremeniti kar 13 členov. In to je zelo pomembno. 5, 6, 9, 10, ne bom jih štelo. Ampak, če povzamem recimo, katere so te predvidene spremembe, poostren nadzor, v skladu s 5. členom, ko Svetovna zdravstvena organizacija sama razvila merila za zgodno opozarjanje, ki bodo omogočile oceno tveganja za posamezno državo članico. To recimo pomeni, da bo lahko uporabila vrsto, isto ali pa podobno vrsto modeliranja, kot ga je recimo ali pa simulacije na podelji, kot jih je uporabljala pred dvema letoma, ko smo vedeli, da ne vem, iz Oxforda, so gledali take napovedi, da smo res mislili, da prihaja nova... Pri nas je bilo 90 smrti. No, to je pa dr. Craig. To je pa druga simulacija. Ja. No, glavno na podlagi takih simulacij, ki so pretiravane. Ko bo ta SZO pripravila svojo oceno, bo posredovala med vladnim in spet med vladnim organizacijam in drugim državam članicam. Med vladnim organizacijam in spet EU. Recimo, ne? Zdaj, potem predvideva naprej določitev 48. roka, država članica bo imela recimo na voljo 48 ur, da odgovori na oceno tveganja WHO, jo sprejme ali zavrne njeno pomoč na kraju samo. Torej, če bi bilo v Sloveniji, če bi WHO ocenila, da je v Sloveniji nekaj bolezen, za katerega se treba vmešati,
ja sprožil določene ukrepe in če se mi čim to zavrnemo, bomo mogli kot država članica obrazložiti, zakaj to zavračamo in se bomo lahko soočili z mednarodnim neodobravanjem pod vodstvom SZO, pristali bomo na neki črni listi neprijaznih držav članic, če bi zavrnili njihovo pomoč. To se lahko uporabi za uveljavljanje sankcij proti državam. Zdaj, to se treba, potem tretja taka zadeva, če čist nadančno povedi, zanašanje na tajne vere, omogočanje zanašanja na tajne vere. V skladu s predlogom sprememb, 9. člena se bo SZO lahko pri pridobivanju informacij zanašala na tajne vere, na podlagi katerih lahko razglasi izredne razmere na področju javnega zdravja. Zdaj, te veri lahko vključujejo velike farmacevtske družbe, lahko vključujejo SZO financerje, lahko vključujejo Zvezo Gavi, ki ima itak poseben status v državi Švici, ki je praktično država v državi. Zdaj, da lahko poseže v oblast posamezne države, se lahko sklicuje na tajne vere. Če gremo naprej. Zdaj, glede na vse to, močna omejitev suverenosti, to je definitivno. Ki kadarkoli bi lahko posežel tvojo suverenost odločila, posamezne države. Država je suverena, država Slovenija je suverena, mora ostati suverena. Ampak, če bo sprememba 12. člena tega pravilnika, ki je pač predviden, če bo ta sprejeta sprememba, seveda lahko Svetovna zdravstvena organizacija, ko prejme te tajne informacije o domnevni nevarnosti za javno zdravje v državi članici, se lahko ta isti generalni direktor, ne pa mora, se lahko posvetuje z odborom SZO za izredne razmere in državo članico. Nimo pa treba. Lahko namreč enostransko razglasi potencialno ali dejansko izredne razmere na področju javnega zdravja, mednarodnega značaja na nekem področju, pravzaprav v Sloveniji. Lahko gospod, ki je obtožen pred mednarodnim kazenskim sodiščem, genocida pač razglasi izredne razmere na področju javnega zdravja, mednarodnega značaja in stare zadeve. Lahko da se posvetuje s svojimi, ampak dajmo, to, kar namerava, je dejansko protiustavno in če bi to bilo podpisal, je še to de facto za državni dar. Ja, to se mora zavedati in bodoči minister in bodoči uradniki, ki bodo sedeli tam. Ja, to je veleizdaja. In to je pa, za to pa ni več hec, ko ostavljajo Republike Slovenije. To želimo s tem pozivom to tudi preprečati. Dobro namerno opozor, sam zdaj, ki bi kaj ta zdaj to poskusil narediti, uradnika, da naj tega pač ne stori, ampak odreagira tako kot že nekatere države, ki so vedno so odreagirale za ljudje in bile potem jasne. Teda, hvala gospod Gorenšek. Mogoče kratka replika, dr. Lenova. Jaz bi dopolnila to, kar je gospod Gorenšek povedal z aktualnim dogajanjem, bi se pravzaprav samo navezala ali pa nadovizala na to. In sicer konec maja je WHO imel sestanek na to temo in je pričakoval seveda, da bomo brez upora vsi sprejeli odprtih rok to ponudbo. Vendar se je zgodilo prav to. Brazilija, nekatere afriške države so rekle ne. Afriške države že itak imajo kar nekaj desetletij zelo slabe izkušnje in z Gavijem in z WHO-jevimi ukrepi in so pri tem bolj previdni kot mi. Ne? In kaj se je zgodilo? Bidenova administracija je rekla, lahko se upirate, kot hočete, mi bomo to izpeljali. In na WHO, seveda smo vsi lahko dali pripombe in kot posamezniki in kot države, in je prišlo več kot menda 35.000 pripomb, zaradi katere bi naj, mislim, da 17. in 18. junij bila javna razprava o teh pripombah. Vendar,
ker se nekako porušilo v tem njihovem planu, da bomo vsi ploskali na njihov predlog, se je na nek način umaknila ta javna razprava iz sporeda in se v skladu z najavo Bidenove administracijo, da bodo oni to izpeljali, je bi rekla, milom ali silom, kak bi rekli brača Srbi, ne, so organizirali, ustanovili dve skupini, skupino A in skupino B, tako so jih sami imenovali, ki bi naj 16. in 17. junija skup staknili glave, kako zaobiti ta upor neubogljivih držav in vendarle nam usilili to vlado medicinsko nad celim svetom. Tako da, to je tisto, kar dejansko se dogaja na tem področju in mislim, da je nujno, da so ljudje o tem obveščeni in da tudi o tem, kar je gospod Gorenšek zdaj jasno povedal, moramo se aktivno vključiti v te razprave in dejansko braniti svojo suverenost. Res je. Hvala tudi za to istočnico. Mogoče kot komentar, zdaj današnjemu omizju v bistvu se nista mogla fizično udeležiti še dva strokovnjaka, in sicer dr. Petra Mihalek-Novak, ona je specialistka za diagnostiko in ambulantno zdravljenje očesnih bolezni, ter pa dr. Žiga Zebec, ki je mikrobiolog in pa raziskovalec te interakcije virusov in mikroorganizmov. Ravno dr. Petra Mihalek-Novak je pripravila prispevek na to temo, ki razlaga, da mi nismo edini, ki se opiramo, še daleč ne. Sej, tisti, ki spremljajo te stvari, smo videli, da so bile protesti po vsem svetu pravzaprav in to velikih, pravzaprav nevidenih razsežnosti. Te upori pa pravzaprav potekajo na malenko drugačen način in bi jaz predlagal, da bi mogoče ta prispevek dr. Peter Mihalek-Novak sedaj pogledal. Jaz sem Petra Mihalek-Novak, zdravnica, okulistka, specialistka okulistka in bi rada povedala nekaj na to temo, kaj pravzaprav se dogaja globalno. Lahko povem, da je bila konferenca, ki so jo organizirali zdravniki World Doctors Alliance skupaj z Children's Health Defense, ker so želeli povezati vsa ta različna področja, kjer se kažejo nepravilnosti, ki se dogajajo, od tega, da zdravniki ne morejo več zdraviti tako, kot so včasih, ampak morajo slediti nekim navodilom, neki agendi, nekim pravilom, ki so skregana z vsem, kar smo počeli prej, do znanstvenikov, ki kljub temu, da z raziskavami pridejo do določenih zaključkov, jih ne upajo ali pa ne smejo objaviti, če hočejo biti še vedno deležni financiranja, do pravnih postopkov, ki ne tečejo, so zadržani, niso izpeljani do konca, so podkupljeni, prihaja do krize, ki ni posledica energetske krize, ki ni posledica vojne, ampak je za tiste, ki se stvari ne razumejo, posledica bančnega sistema, kjer je vse že dogovorjeno. Največji problem za ljudi pa je gotovo pomankanje zdravja oziroma posledice covidne situacije, ki se vleče sedaj že več kot dve leti. Pa ne samega virusa, ampak težava je v stranskih učinkih in posledicah cepljenja proti temu virusu. Ravno danes poteka svetovna kampanja, ki se lahko pridruži vsakdo, ki je ali bil poškodovan po cepljenju ali podpira tiste, ki so to doživeli. In sicer je to kampanja Can We Talk About It, ki jo lahko sledite tudi na internetu pod naslovom canwetalkaboutit.org.
Tu se je združilo nekaj posameznikov, ki skušajo povezati vse organizacije in inicijative, da bi prekinili tišino in začeli govoriti o posledicah cepljenja in tako tudi pomagali tem ljudem, ki so doživeli poškodbe po cepljenju proti COVID-u. V Združenih državah Amerike in Evropi se zbirajo podatki o stranskih učinkih cepljenja, ki so sicer povezani s cepljenjem, niso pa nujno vzročno povezani. Ampak harvardski strokovnjaki so ugotovili že v prejšnjih časih, da je poročanje teh stranskih učinkov zelo slabo, približno 1%. Sedaj je sicer to nekaj boljše, pa še vendar je to zelo, zelo majhen delež in vemo, da je v času od začetka cepljenja proti COVID-u v primerjavi z 30 leti prej danes več stranskih učinkov po cepljenju, vključno s smrtjo. V ZDA je ta stran, kjer se prijavlja te stranske učinke in smrti, imenovana VIRS. V Evropi pa je ta povezava na Eudra Vigilance, ki je podatkovna baza za države Evropske unije, kamor ti javljajo stranske učinke po cepljenju. Organizacija World Council for Health je organizacija, ki prevzema združenje zdravstvenih delavcev nekako usporedno Svetovni zdravstveni organizaciji, ki pa za spremembo oziroma za razliko od Svetovne zdravstvene organizacije ni financirana od farmacevtskih združenj in drugih kapitalistov, kot je Bill Gates s svojimi fundacijami Gavi in Bill and Melinda Gates. Zelo pomembno je vedeti, da informacije, ki jih dobivamo preko glavnih, se pravi mainstream medijev, so prilagojene načrtom tistih, ki vodijo to zdravstveno, ekonomsko, bančno, politično agendo. Zato je treba iskati informacije po drugih kanalih. Zavedati se moramo, da so vsi ti mediji, ki nam podajajo izkrivljene in netočne informacije, financirani iz istega fonda, kot je financirana Svetovna zdravstvena organizacija. In ena od, bom rekla, zelo pomembnih take-home messagev je od ene od predavateljic na Švedskem je bilo, da je treba slediti denarju. Kaj imajo vsi ti znanstveniki, vsi ti politiki, vsi ti ljudje, vsi ti zdravniki, ki se izpostavljajo, da bi ljudem prikazali resnico? Razen tega, da tvegajo svoj položaj, svoje ime, svoj obstoj, svojo eksistenco, včasih celo svojo svobodo. In kaj dobijo tisti, ki sledijo navodilom, ki za to prejmejo plačilo? In tukaj ne rabimo biti prav zelo pametni, treba je samo uporabiti zdravo kmečko pamet in razmisliti, kaj naredi človek, zakaj se izpostavil. Zato, ker ve, da je to tako pomembna stvar, ker v resnici je za biti ali ne biti. V primeru cepljenja je to za zdravje ali za bolezen ali celo za smrt. Stvar je postaja res očitna, kljub temu, da mediji to skrivajo, da statistike to sicer pokažejo, ampak vse veste, statistika je lahko uporabljena tako, kot si jo kdo želi. Skozi čas pandemije je bilo toliko nelogičnih pravil, odlokov, česar smo se morali držati.
In ponovno smo dobili, je Evropska unija sprejela, da podaljšanje veljavnosti COVID potrdila z utemeljitvijo, da bodo ljudje lažje potovali. S kakšno razlago, če naj bi COVID potrdilo, zagotavljal varno potovanje, bi to pomenilo, da bi morali cepljeni, tako ali testirani ali preboleli, ne prenašati bolezni. Zdaj vemo, v zadnje pol leta, da je število cepljenih, ki so tudi preboleli, zelo visoko. Torej, cepljenje ne preprečuje zbolevanja in tudi prenašanja bolezni. Iz tega sledi, da je COVID potrdilo nesmiselno, ker ne zagotavlja odsotnosti bolezni. V kampanji Can We Talk About It lahko sodeluje vsak, ki je prizadet po cepljenju. Pomembno je, da se globalno zbudimo, povemo in sprejmemo, da so posledice cepljenja prizadele mnoge, bodo z nami, in kar mene kot zdravnico boli, da so ti ljudje na vratih obrnjeni, da jim zdravniška stroka noče, ne želi, velikokrat pa sicer tudi ne more pomagati, ampak na nas je, da poiščemo možne rešitve in jim skušamo pomagati po svojih najboljših močeh, predvsem pa, da v bodoče ne bi forsirali cepljenja, posebej ne za vse tiste, ki jim ta virusna bolezen ne predstavlja nevarnosti. Kaj lahko naredimo ljudje v teh časih, ko moramo iskati resnico? Pogovarjati se moramo, sprejemati drug drugega in biti odprti in ne zavračati, če se nam zdijo stvari preveč hude. In posledice cepljenja so huda stvar, posebej, če za njimi umirajo mladi ljudje in že naša državna statistika o prekomerni smrtnosti, recimo na COVID sledilniku, kaže, da še nikoli prej ni umrlo toliko ljudi starih med 50 in 70 let, kot v zadnjih 2 letih. Predvsem je problematično zadnje leto in pol, še nikoli življenje za ljudi stare med 50 in 70 leti ni bilo tako nevarno, kot je v zadnjem letu. Na tem grafu presežnih smrti lahko vidimo, da je glede na presežno umrljivost na poprečje med leti 2015 in 2019 od začetka COVID-a izjemno narasla smrtnost v starostni skupini od 50 do 70 let, se pravi prekomerna smrtnost, in je ves čas višja. Tukaj je bilo na začetku, to je prvi val in tukaj je mal drugega vala. S tem, da se moramo zavedati, da je smrtnost zaradi COVID-a v starostni skupini manjših od 70 let približno 24% od vseh umrlih. In povprečna starost umrlih zaradi COVID-a je pa 80 let. Se pravi, ti ljudje tukaj večinoma niso umrli zaradi COVID-a. Zaradi česa so umrli? S tem, da s cepljenjem, recimo učiteljev, smo začeli nekje marca in potem so nadaljevali vse do zdaj. Tisti, ki se poglabljajo v trenutno situacijo, so povedali, da pravzaprav vse, kar se
dogaja danes, je posledica agende, ki se je pričela že pred 100 leti z ustanovitvijo Rockefellerjeve fundacije leta 1913. Ti so najprej pokupili medicinske fakultete, uničili vse znanje naravnega zdravljenja, ki je veljalo do takrat, in od takrat dalje medicino krojijo kapital, informacija in oblast. Seveda je v tem stroju, v tem mehanizmu tudi veliko ljudi, ki srčno sledijo raziskovanju, ampak včasih je bilo to še možno biti neodvisen, danes pa brez finančne podpore korporacij, farmacije, to ni več mogoče in zato mnogi znanstveniki ne objavljajo študij, ki se ne skladajo z agendo, ki jo vodijo tisti, ki nam krojijo življenje, ne samo zadnjih nekaj let, ampak kot rečeno, verjetno že vsaj zadnjih 100 let. Zdaj, mogoče par istočnic, seveda, očitno se po celem svetu upirajo. Konference potekajo, kjer so pokazali nepravilnosti, zdravniki ne morejo zdraviti, znanstveniki ne morejo objavljati rezultatov. Problemi so v stranskih učinkih cepljenja, kar je tudi ena izmed tem, ki bi se jih lahko dotaknili. V Sloveniji sicer ne razpravljamo, da vem kako, teh vsaj ne javno, tudi teh številk ne objavljamo, vem pa, da imam podatke za Švedsko, ker so precej rigorozni pri teh seznamih, oni so utrpeli 800 smrtnih žrtev, nekaj pač mogoče kakšno več do sedaj. Potem pa je tudi razne svetovne kampanje, kjer se poškodovani v teh procesih lahko vključujejo in tudi seveda ostali podatki se zbirajo, se pravi učinkih cepljenja, ki niso nujno zabeleženi v tistih direktnih učinkih cepljenja, ampak so potem težave, ki jih ljudje utrpijo potem kasneje. Mogoče kratek komentar, pa mogoče najprej začeli pri zdravnicah. Jaz predlagam, da gremo na temo zdravniške zbornice pa najenega odvetnika, da bi on povedal, se mi zdi zelo pomembno. Ok, potem pa mogoče gospod Gorenšek, če... Zdaj jaz o teh zdravstvenih zapletih, pa v zvezi si izcepili, bo to preskočilo. Ja, to je dolga tema, ne? To je res dolga tema, tako da mogoče je preveč za res je, se vredno bi lahko eno celo omizje namenili samo temu. Vemo pa samo to, da ne vemo še nič. Ja. Ampak niti tega noče priznati, da mi v resnici ne zbiramo podatkov, jih ne analiziramo in o tem ne vemo nič. Vse to bi lahko bili pošteni, da je to nekaj tako novega, da bi mogli absolutno izproti analizirati in celo spodbujati ljudi k prijavi, ker dovolj je samo, da je sum, da gre za stranski učinek cepiva. Ne vemo nič. In tudi vnaprej ne bomo vedeli, zato ker ni nobenega interesa. Ja, pri nas v Sloveniji vedno obstaja neuradna oziroma alternativna spletna stran, ki izbira te stranske učinke, ki je pač nastala v okviru samostojnih raziskovalcev. Mogoče, če vas dopolnim, dr. Senčerova, nekaj stvari vendar le tudi vemo, ker ravno vem, da je dr. Zebec pripravil prispevek o tem. Zdaj, če se spomnite, v medijih so večkrat uradna stroka, tista, ki je bila pač upoklicana, kot rečemo, z komentarjem pri epidemiji, ves čas razlagala, da ta cepiva ne spreminjajo genoma. Zdaj, dr. Zebec je v svojem prispevku te stvari v vrgu, tako da mogoče bi na tem točki pokazali lahko tudi dr. Zebčev prispevek. Pozdravljeni, sem dr. Žiga Zebec in danes bom govoril o koronski krizi in cepivi, ki smo jih uporabljali na to koronsko krizo. Trenutno imamo na slovenskem trgu dostopna dva tipa cepiv. To so mRNA cepiva, ki proizvajajo Moderna in Pfizer, in vektorska DNA cepiva, ki proizvaja AstraZeneca in Johnson & Johnson. Ker nobeno ne vsebuje viralnih fragmentov oziroma viralnih antigenov, temveč samo genski zapis za viralni S-protein, zato ta cepiva bolje ustrezajo definiciji genske terapije, kakor pa dejanskega cepiva
v tem klasičnem pomenu besede. Na kratko o vektorskih cepivih. Se pravi, vektorska ali DNA cepiva vsebuje sekvenco adenovirusa, kateremu odstranimo en gen, ki je nujen za replikacijo, temu se reče EM. Ta gen E1 nadomestimo z viralnim genom iz virusa SARS-CoV-2 in ta gen je S protein. Za razlika med cepivom od AstraZeneca in Johnson & Johnson je v tem, da AstraZeneca uporablja adenovirus, ki je bil izoliran v šimpanzo, medtem ko Johnson & Johnson uporablja adenovirus, ki je bil izoliran iz človeka. Zdaj, kljub temu, da ti virusi ne morejo replicirati v človeškem telesu, se pa lahko ti virusi vgrajujejo v človeški kromosom. Kaj to pomeni? To pomeni, da se adenovirus dejansko vgradi v kromosom človeške celice in na ta način spremeni dedni zapis človeka. Enako se dogaja tudi pri mRNA cepivih. Tudi pri mRNA cepivih imamo samo dedni zapis za virus, ki pa ni niti dedni zapis, ampak je prepis tega dednega zapisa, se pravi mRNA molekula, ki je vstavljena v nanolipid. Nanolipidi so pa delci, ki prenašajo te mRNA molekule, zato da lahko mRNA molekule vstopijo v celico, se izrazi iz mRNA molekule viralni protein in ta protein je bolj prepoznan iz našega imunskega sistema in naš imunski sistem lahko tvori proti temu proteinu protitelesa. Se pravi, v bistvu, kaj naredimo, je to, da našim telesnim celicam pošljemo informacijo o virusu in naše celice dejansko izdelajo košček virusa, proti kateremu naš imunski sistem naredi protitelesa. In na ta način nas bi najte zaščito. Vendar študije so pokazale, da predvsem pri mRNA cepivih vidimo, da se ti nanolipidi nahajajo ne samo v bližini voda, kjer smo cepljeni, vendar po vseh naših organih. Predvsem pa je problematično akumuliranje mRNA molekul v spolovilih. Do zdaj so študije pokazale, da se fragmenti virusa SARS-CoV-2 lahko integrirajo v človeški kromosom. In nujno je pogledati, ali se tudi mRNA molekule iz cepiv lahko preko reverzne retropozicije integrirajo v kromosom človeka in tam povzročajo težave. Zakaj je to pomembno? Pomembno je zato, ker če se dedni material iz cepiv integrira v kromosom človeka, to pomeni, da so viralni proteini oziroma viralni dedni materiali vedno konstantno prisotni v človeškem genomu in ga tudi zavedno spremenijo. Problem je tudi, ker se nanolipidi in s tem mRNA molekule cepiva nahajajo v vseh delih našega telesa, predvsem v organih, kot so jetra, ledvice, ovarje in tudi testisi. Največji problem tega, da se ti spike proteini nahajajo v naših organih, je to, da je spike protein ekstremno citotoksična molekula. Citotoksični protein povzroča težave na kardiovaskularni ravni, povzroča avtoimune težave, vse do raka in te težave moramo raziskati. Nemška zavarovalnica Provita namreč poroča, da je okoli 5% vseh cepljenih proti virusu SARS-CoV tu potrebovalo zdravniško pomoč. Kaj to pomeni? To pomeni, da bi v Sloveniji imeli dodatnih 50 tisoč obravnav samo zaradi stranskih učinkov cepiv. To bi pomenilo, da bi se v Sloveniji število obravnav
zvišalo za cirka 15%. In to bi lahko zelo slabo vplivalo na naš zdravstveni sistem. Če potegnemo rezime te krize, imamo teste, ki so nespecifični na virus SARS-CoV-2, uporabljamo jih na nepravilen način, tako da uporabljamo 40 ciklov pomnoževanja, hkrati pa uporabljamo te teste za diagnostiko, čemu pa te testi niso namenjeni. Stroka nas je prepričala, da zdravil proti virusu SARS-CoV-2 oziroma bolezni COVID-19 ni. In to je naredila samo zato, da je dobila dovoljenje za uporabo genske terapije oziroma cepiv, kot jim pravimo sedaj. Problem tega je, da se ta genska terapija uporablja množično na globalni ravni in uporablja se protein, ki je najbolj, oziroma informacija za protein, ki je najbolj citotoksična, S-protein virusa. V tej krizi je bil človek zlorabljen v največjem eksperimentu, ki se je dozaj zgodil. In zato moramo to preprečiti, pogledati, kaj se je dogajalo med to krizo in pomagati ljudem, ki so prizadeti zaradi tega cepljenja. Hvala lepa. In bi mogoče zdaj šli z vračilom. Sled nimamo številk, mi ne vemo v kakšni meri. Ne? Za znanost je pa potrebno imeti empirične podatke o tem. Ne? Tako je, seveda pri nas, nekatere države imajo to, ne? Nekatere države te empirične podatke imajo, pri nas pač smo zelo bogi glede tega, tako da tu bi sigurno bilo potrebno zadeve predstaviti neko drugo predstavo. Kar pa je najverjetneje tudi zdravniška zbornica eden izmed elementov, ki ste jo prej omenjali, pa bi mogoče res zdaj na kratko omenili še dogajanje v zvezi s tem. Ja, glede, name se obrača vedno več zdravnikov, ne zgolj civilna iniciativa slovenskih zdravnikov, ampak tudi zdravnikov, ki so dejansko verjeli v vse to, kar se dogaja. In so obupali, pa ne samo name, tudi na kolege, to moram povdariti. In dejansko v zadnjih dveh letih si je praktično celotno to stanovsko organizacijo z redkimi izjemami prilastila določena klika ljudi. Ta klika neprestano izvaja pritiske na zdravnike in grozi, spet ni nič posebnega, to spet se dogaja tudi drugod po svetu, če zgolj pomenijo karkoli, kar je v skladu z agendo oziroma narativo. Uvaja postopke zopr. Še enkrat, ne govorim le o civilni iniciativi. Govorim tudi o posameznih kirurgih, splošnih zdravnikih, celo zdravnikih medicine dela, če vam lahko povedem. Zdravnik medicine dela lahko recimo na... Zgolj za primer bomo zdaj prebral. Zdravnik medicine dela je ocenil, da pač določene osebe niso primerne za cepljenje. Ne vem zakaj, ker so to zdravstveni podatki, ampak je to takoj recimo od zdravniške zbornice, spoštovani podpisu številka ta, se je odbor za strokovno medicinsko vprašanje zdravniške zbornice Slovenije zaprosil za pojasnilo v zvezi z anonimnimi prijavami zoper vaše ravnanje v povezavi z izdajanjem in da osebe niso primerne za cepljenje. Ker odbor še ni pojasnil z vaše strani, vas ponovno ljudno prosimo, da nam jih posredujete. In vedno na ta način, a veste, zakaj se določen osebe niso primerne za cepljenje, zakaj niso, kaj se dogaja. Hodiče, vse to je mu da je zdravstven podatek. Zakaj boš mogel dati nekemu odboru, če oceni zdravnik tvoje, da nisi primeren za cepljenje, kako bo zdaj stanovska organizacija odločila o tem. To je tako, kot da bi, razumete, odvetniška zbornica Slovenije od mene zahtevala, da dam podatek o tem, zakaj nisem tožil nekoga, ali pa zakaj nisem uložil tamle zoper enega soseda, ne vem, mobilske tožbe, pa tako isto. Ne? Ampak to je še hujič, tukaj gre za zdravstveno. Gre za izvajanje pritiskov prav, ki jih dejansko prej nikoli nismo poznali. In vse dve njihovi kolegici tukaj sta deležni teh pritiskov že dve leti, neprestano.
In ne gre samo za, ne gre samo za zdravniško zbornico, ne? Tukaj gre za recimo ministra. Zdaj, na podlagi česa je lahko minister za zdravje, ne? Na podlagi česa pozival nosečnice in mlade ženske k cepljenju, kar pavšalno, k cepljenju zoper COVID-19, če zdaj vemo, že na podlagi odgovorov, ki mi jih je zagotovo mogla poslati skladno z uredbo in smo objavljeni. In sedaj še potem, ko smo dobili Pfizerjeve dokumente, ki jih je hotel prikriti za 75 let, na podlagi česa je lahko on, mislim, da je bilo 8 mesecev, potem ko se je začelo cepljenje, ne bom rekel tam nekje, no, pozival mlade ženske in nosečnice k cepljenju in da stroka ugotavlja, da so ta cepiva povsem varna. Zdaj, kako lahko na primer minister za zdravje ve, da so cepiva varna in učinkovita, kako lahko izjavi, da so ta varna za mlade ženske in nosečnice in prok, če tega še sami proizvajalci cepiv ne morejo zagotoviti? Ne vejo, kar izhaja iz dokumentov. Na podlagi česa torej minister in stroka nagovarjata še vedno ljudi v cepljenje cepivi z SARS-CoV-2. Na čem temelji njihove prepričanje o varnosti in učinkovitosti? Spet, na zaupanju v znanosti. Ne vem, ker dokazov za to ni. Ker jasno je, da so nosečnice vedno izločene iz nekih kliničnih študij, ne, običajno cepivi. Ne? No, in ne moreš potem kar pavšalno pozivati, ta cepiva so pa varna, čeprav so še vedno v tretji večji fazi, ker pejmo se cepiti vse nosečnice. Lepo. Razumete, na kakšen nivo smo mi v teh dveh letih padali? Mi smo padali iz nekega zaupanja v medicino, kjer je bil, kjer si imel zaupanje do svojega zdravnika, najprej do svojega osebnega zdravnika, do specialista, do vse, so podrali to zaupanje v eni ali se bo mogoče najbolj častnem poklicu, so si podredili do te mere, zgolj določeni ljudje, da je povsem praktično postal, kolik se lepo izrazil, postali so v bistvu uporabni ljudje, za poslušni ljudje za dosego nekih ciljev. Z tem so zgubili pač dejansko tudi veliko zaupanje med samimi ljudmi, ne? Ker so delovali skladno s to agendo. In če lahko še naprej povem, vprašam v bistvu, zakaj nihče od novinarjev, ki imajo možnost, ni zahteval nikoli javnega odgovora na kaj tanska, kar sem zdaj vprašal. Zakaj so vsi samo sedeli pa šteli mrtve pa vprašali, kakšne ukrepe veljajo takrat, pa takrat, pa takrat. Zakaj ni bilo v zadnjih dveh letih postavljenega novega konkretnega vprašanja na novinarskih konferencah? Pa je bilo marsikaj že znanega. Verjamem, da mogoče določeni ne smejo zastaviti vprašanja. Po drugi strani, kako se lahko enači cepljenje mladoletnih s temi cepivi, če pa ne gre za standardni zdravstveni poseg? Gre za nek mRNK pripravek, katerega nikoli zgodovini, če se namotem, nismo še uporabljali kot cepivo. Zoprsel in ga več ni. Ampak mi še vedno pozivamo tudi mladoletne, da se cepijo, za katere tudi ne vemo, kakšne so dolgoročni učinki. Ne? A veste, mi se igramo tukaj z kazenskim zakonikom, določbo, več določbo ni kazenskega zakonika, pa z 18. členom ustave, ki je povedano vsakršne poskusi na ljudeh, ne? Brez njihove izrecne privolitve in informirane, ki pa jo ne morejo podati. Če jo še odrasli ne moramo podati zaradi pomagajočih podatkov, kaj še ne bodo letni otroci. Zdaj ti pride domov 15-letnih cepljen. V zvezi s tem ne smemo pozabiti, kaj se dogaja. Kje se nahaja in kaj se dogaja, v kateri fazi postopka ugotavljanja odgovornosti je cepljenje mladoletnih z vektorskimi cepivi, za katere ni bilo izdano niti pogojno dovoljenje. Ker tukaj gre pa za tipičen poskus na ljudeh brez njihove svobodne pravice. Prav. A
A je tožilstvo, ki je v tej smeri reagiralo, vem, da zadnje je dokumentacijo zdravstveni inšpektorat predal pred zbornici. Lahko samo to. Zadevalo zadnje nekaj tazga. Imel bi še vprašanje, odkdaj je Evropska unija in s tem Evropska komisija kot izvršni organ dobila kot enega izmed stebrov zdravje vseh nas. Kdaj je to, evropska politika, ker jaz vem, da zdravstvena politika prepuščena posamezni državi in članici. Kako se lahko Evropska komisija v imenu vseh nas pogaja s proizvajalci? Kdaj je bilo to? Na to ni noben odgovor, ne dobimo na to. Zdaj, jaz bi želel mogoče za zaključek, pa ne vem, prebral mogoče eno pismo, no? Ki sem ga dobil od enega zdravnika, ki pa je zelo žalostno glede tega, ki smo, ki se nahajamo in kam gremo. Zdaj, jaz bom zakril tukaj, da se ga ne bo spoznal, ker se boji izpostav, ker pa za znanega specialista, tudi ne smem povedati, katerega področja. Pozdrav, resno upam, da se čim prej zgodimo in večini, tudi ne skeptikom, vsa ta stvar počasi že resnično smrti, vendar smo še daleč od točke, ki jo vi pričakujete. Razumeti morate, da je 90% zdravnikov precepljenih in to trikrat in še v četrt dobi se. In svoje otroke so cepili. To je noro. In vsi bodo sedaj iskali argumente za utemeljevanje teh napačnih odločitev. Pot do preobrata bo še boleče dolga in verjetno pravega preobrata sploh ne bo. Bolj verjamem, da bo vse skupaj potihnilo in se bomo vsi vnašali, kot da se ni izgubilo, ker je preveč opletenih v samem vrhu. Stvari pa zagotovo ne bodo tako udarne, kot bi si želeli. Vprečen slovenski zdravnik je namreč, se bo rečujem, niso moje besede, zelo neizobražen, tako izven, kot žal tudi znotraj svoje specialnosti in pribere zelo malo, še to večinoma, kar dobi servera. Morda je zato krivo samo pomankanje časa. Večina je tudi nekritičnih, pridnih, včasih tudi pokvarjenih delavcev. Vsaj v takega se skozi proces učenja vzgojen. Zaenkrat ni videti, da bi naši zdravniki sami opažali, težave po cepljenju, saj se le teh vse prej pripišejo vsem drugim možnostim. Čeprav sem, tukaj moram prekriti spet, imam tudi sam nekaj pacijentov, moram spet prekriti, kjer bi kot specialist, na primer, pa moram prekriti, in tada posumil na vpliv cepljenja, pa dotični specialist niti pod razno te opcije ni omenil. Žal je večina zdravnikov vladski sledi očredi in ko bodo vsi tujina govorili, da so cepiva strup, da jaz to ne vem, če je, ker nisem medicinc, bodo glasno sodelovali, sicer pa smo tu, kjer smo. Tudi sicer pa je ta tema kar nekak tabu, saj si kot dvomljivec hitro obsojen za teoretika zarote. Direktni pritisk na posamezne odločevalce med zdravniki pa verjetno ni nepomembno. Torej, ne pričakujte preveč. Ja. Kar v srce vpijoče pismo. Ja, doktor Linova, tako je mogoče samo predno vam dam besedo še en takrat komentar. Včasih bomo začeli iti v sklepno fazo, tako da bi dal še vam besedo, potem je pa vsake iz nas prosil še za en takrat komentar vsega tega, kar smo končno povedali, ali pa kaj pravzaprav nam je storiti. Tudi Blaž Vrbičan bolj prosil še za en komentar v smislu, kako civilne iniciative in kako civilna družba gleda na to situacijo. Toda, ja, doktor Linova, prosim. Sem skušala zelo kratko samo dejansko se navezati, ne, gospoda Gorenška pa kolegica Senčarjeva. In sicer to, da jaz mislim, da je res delno večina zdravnikov ne dovolj izobraženih oziroma, da bi lahko strokovno presojali so to dogajanje. Z druge strani se mi zdi, da so tako zelo ustrahovani, da tudi tisti, ki upajo razmišljati, ne upajo povedati na glas. A ne?
Namreč potem sledijo sankcije, ki smo jih mi tudi v inicijativi deležni res že 2 leti, a ne, in pritiski. Ampak to, kar se mi zdi nekaj tako zelo neupijočega in nedopustnega, ker se dogaja v medicini, in imam občutek, da je prav to posledica teh doktrinarnih navodil, ki ne omogočajo, da zdravnik zdravi oziroma da uveljavlja svojo strokovno avtonomijo. Ne? Ampak moraš slediti navodilom, ker tudi če umre pacient, si varen, ker si sledil doktrini. Ampak ti ne omogoča kot zdravniku, da se zares posvetiš in zdraviš bolnika s problematiko, s katero je prišel k tebi po pomoč. In kaj se dogaja cepljenim? Prihajajo mnogi po pomoč. Imajo mnogi blažje, mnogi pa tudi zelo, zelo, zelo hude posledice. Odziv večine zdravnikov, ko pridejo pacienti, takšni ljudje po pomoč je, ne vemo, kaj je, ne vemo, česa je, ampak od cepiva zagotovo ne. In to je nekaj, kar je nedopustno. Če pacient pride po pomoč, se moramo poglobiti in dopustiti vse možnosti in iskati razlog za njihove težave. To se nažalost ne dogaja in mislim, da ni posledica samo nezainteresiranosti zdravnikov, ampak navodil od zgoraj in ustrahovanj, ki so jih deležni razmišljajoči zdravniki. Bo najverjetneje res. Zdaj, v cepljenju smo že prej komentirali, da bi najverjetneje lahko eno celo omizje ali pa celo več njih posvetili samo tej temi. Pa vendarle, ker nas čas priganja, mogoče nekaj sklepnih besed. Dr. Makovec, mogoče najprej prosim vas. Kot posledico cepljenja me vaš čas najbolj znevera, kar bo število rojstev v naslednjih letih. To, kot imam gledati na grafu iz stat.si, od avgusta lani konstantno upada število rojstev na mesec. Ne? Ampak vsa ta zgodba meni je tako preprosta, tako enostavna, da zaradi tega ne razumem, zakaj se bodo tako obnašali. Odisej je svoje mornarje prevedel, da jih ni zval v pogubo zvok siren. Ne? Tukaj je zvok siren še veselih bankovcev. To je vse, to vse razloži. Hvala lepa, dr. Senčar. Jaz bi rekla, da je uklanjanje nekim tem vsem ustrahovanjem ne pomeni varnosti. Ravno nasprotno. Dokam se lahko še umakneš in da se ti v tem počutiš varno. Jaz se ne. Okay. Mogoče gospod Korenšek. Mislim, jaz bi si predvsem želel enkrat ene odprte debate z nasprotniki. Oziroma z... Niso moji nasprotniki. Z ljudmi, ki zazimajo nasprotno stališče. Meni to, še enkrat povdarjam za konec, to je najlažje, sedeti z isto mislečimi. Nekaj drugega je pa, da imaš konstruktivno debato. Ne? In za javnost bi pa samo tako recimo, in to doskrat ponovim, ne? Einstein kaj pravi. Ne? Ponavljanje vedno tiste in iste stvari in pričakovanje drugačnega rezultata, to je definicija idiotizma. Ne? Tako da se počas mogoče bi se mogoče lahko ustavili s temi cepljami, če bi mu da delujejo, ne? Pa mogoče ne šli 5., 6., 7., ali pa za drugo pa ne verjel v sebe. Vklopal malo kritiče, da razmišlja mogoče. Res je. Hvala lepa. Dr. Linova. Jaz bi samo to povedala, da je skrajni čas, da se kot posamezniki in družba zbudimo, skušamo dozoreti, kar pomeni aktivno soustvarjamo dogajanje v družbi, aktivno soustvarjamo pravila, po katerih želimo v tej skupnosti živeti in prevzamemo odgovornost za svoje odločitve. In prenehamo slepo slediti tistim, ki odločajo namesto nas. Hvala lepa. Blaž Ribič, nekaj sklepnih besed kot tudi eni med predstavnikov civilne družbe, pa konec koncev tudi soorganizator in koordinator tega omizja danes. Ja, jaz bih pa povedal to, da se mi zdi pomembno zdaj, kaj bo od tega omizja ostalo. Ne? Torej, predvsem bi apeliral na vas medije, na tiste, ki boste to poslušali, tiste, ki boste to prijeli v ogled in tako naprej.
da to posredujete naprej, da se poskušate boriti proti samocenzuri medijev, da se poskušate boriti proti temu, da se stališča, pozivi k kritičnosti, pozivi k javni razpravi o zadevi, ki je brez dvoma krojila in spremenila na naše življenja v preteklih dveh letih po zelo hitrem postopku in ki, kot smo slišali tudi ostale sodelujoče pri tem omizju, je to šele začetek, da se res po svojih maksimalnih močeh potrudi vsak na svojem področju in poskuša, da te zadeve pridejo naprej. Namreč le to, da bomo vsak po svojih močeh pri teh stvareh bili natančni in želeli, da se zadeve pridejo ven korektno predstavljene. Namreč, veliko krat nas, tako kot je gospod Gorenšek pred mnoj povedal, označil za teoretike zarot in tako naprej. Naj se te, ki tako trdijo, izkažejo in naj sprejmejo ta izziv, ki mislim, da ga lahko rečem imen vseh tukaj prisotnih, odzovejo na naše povabilo k debati. Tako pa že zadnji dve leti mislim, da gledamo zgolj nič druge kot neko pozivanje, enosmerno komunikacijo. In če bomo to presegali, jaz sem prepričan, da bomo lahko najdli ogromno rešitev, ki bodo lahko veliko bolj učinkovite kot tisto, kar smo čemu smo bili priča do sedaj. Hvala, Blaž. Ja, kot smo že uvodoma omenili, smo povabili k temu omizju danes tudi seveda ljudi, ki imajo nasprotno mnenje ali pa ki so predstavniki nove vlade, za katere pravzaprav mogoče smo samo iz medijev izvedeli, kakšna mnenja naj bi imeli, pa bili zelo veseli, če bi se nam pridružili pri takšnem omizju in seveda to mnenje podelili z nami. Še posebej pa mogoče to, kar je prej gospod Gorenšek rekel, predstavili dokaze, kar pravzaprav, tako v medicini kot v pravu pravzaprav je tisti inštrument, ki bi na koncu moral odtehtati in prevladati. Zdaj, hvala lepa seveda vsem gostom danes, ki ste se odzvali bilo in ste pripomogli, da je to omizje tvornosti, da smo kar nekaj kritičnih misli izpostavili, kar nekaj pozivov odgovornim pravzaprav zastavili in verjamem, da bomo organizirali še kakšno tako omizje oziroma nadaljevali z temi pozivi, da vendarle dosežemo najprej vidnost tudi v medijih, in pa seveda, da bomo uspešni pri ustvarjanju dialoga, pa konec konca tudi, da se stvari postavijo na svoje mesto, konec konca smo slišali danes kar nekaj stvari, ki so pravzaprav grozljive v nekem smislu in ki so nesprejemljive v družbi in medicini in pravo nasploh. Tudi hvala lepa vsem, hvala lepa vsem tudi, ki nas gledate tako in drugače preko posnetka. Hvala seveda tudi vsem medijem, ki ste se odzvali današnjemu povabilu. Kot je že Blaž Filipič prej povedal, tudi jaz si želim, da bo ta sporočilo šlo čim dlje in da boste tudi mediji pričeli udejanjati svoje poslanstvo majčkem bolj rigorozno. Hvala lepa vsem in lep dan še naprej.